najprej lep dober dan svetnicam in svetnikom občine Bohinj. Pozdravljam vas na 24. redni seji občinskega sveta občine Bohinj. Pred dnevnim redom bi prosil Jožico Hribar, da prebere sklepe 23. redne seje. Pod prvo točko je občinski svet sprejel zaključni račun proračuna občine Bohinj za leto 2012. Pod drugo točko je občinski svet v drugi obravnavi sprejel odlok o oskrbi s pitno vodo. Pod tretjo točko je občinski svet sprejel poročilo o delu medobčinskega inšpektorata in zadarstva občin Bled in Bohinj. Pod četrto točko je sprejel zaključni račun razvojne agencije Zgornje Gorenjske. Pod peto točko program dela razvojne agencije Zgornje Gorenjske. Pod šesto točko je sprejel poročilo o zaključnem računu osnovnega zdravstva Gorenjske. Pod sedmo točko se je seznanil z letnim poročilom osnovne šole dr. Janeza Mencingerja Bohinjska Bistrica za leto 2012. Pod osmo točko je sprejel poslovno poročilo za leto 2012 javnega zavoda Turizem Bohinj. Pod deveto točko se je seznanil s poročilom nadzornega odbora občine Bohinj za leto 2012 in pod deseto točko sprejel soglasje k sklenitvi sodne poravnave v zadevi N69/1993. Hvala lepa. Ali ima kdo od svetnikov kakšno pripombo na zapisnik? Gospa Ogrin. Ja, jaz imam kar eno veliko pripombo. Ne vem, kako mora priti do take pomote pri 10.16 za. Mislim, da je to, sprašujem se res, a je to taka malomarnost ali je namensko, kaj ti, jaz vem, da nisem bila za, pa upam si trditi, da še marsikdo drug ni bil za. In mislim, da je to na koncu, če ne bi toliko pozoren, velika, kaj sem čez par let izpade, joj, vsi smo bili za, smo se za, soglašali za sodno poravnavo brez vseh dokumentov, tako da jaz prosim, da se to popravi. Mogoče tudi, kadar je kdo proti, kaj ti jaz za take stvari ne bom odgovarjala, če bo kdaj kdo mogo odgovarjati in se navede tudi, kdo ni bil za in kdo za. Prosim, ne vem, prav, gospa, kako morate, kaj pri vsej občinski upravi, da more do česa takega prideti. Ogorčena sem. Ja, gospa Ogrina, veste, kako je to tudi v Gorenjskem muzeju, pri tako veliki upravi, ki imate, pride do napak. In tudi tukaj je prišlo do napake, se oproščam za eno. Zdaj smo šla preverjati, 11 jih je bilo za in bomo to popravili, ko bo čistopis zapisnika. Hvala vam za pripombo, jo bomo upoštevali, res je, imeli ste prav, se oproščam za eno. Zdaj smo šla nazaj pogledati, ne pišem jaz zapisnika, ampak se lahko tudi, ljudje se pač lahko tudi zmotimo. Razen, če ste vi nezmotljivi, to pa navem. Ima še kdo kakšno pripombo? Če ni pripombe, predlagam, da občinski svet sprejme sklep. Občinski svet občine Bohinj sprejme zapisnik 23. redne seje z dano pripombo. Kdo je za? Hvala lepa. Prehajamo na 24. redno sejo. Za današnjo sejo predlagamo sicer kratek dnevni red, ampak mislim, da bo razprava daljša. Prva točka je odlok o spremembah in dopolnitvah prostorsko-ureditvenih pogojev za Bohinjsko Bistrico, druga obravnava. Druga točka je odlok o plovnem režimu v občini Bohinj, prva obravnava. Tretja točka je tehnični popravek 14. člena in obvezna razlaga 18. člena odloka o prostorsko-ureditvenih pogojih za plansko celoto Bohinj, PUP, PC, planska celota Bohinj. Četrta točka, soglasje s sklenitvi sodne poravnave zadeve IPG 349/2012 in pa petič vprašanje pobude informacije. Ama kdo od svetnikov kakšen predlog za umik? Ama kdo od svetnikov kakšen predlog za razširitev dnevnega reda? Gospod Urh, prosim. Hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni vsi prisotni. Jaz bi predlagal dodatno točko dnevnega reda in sicer bi predlagal, da je nova četrta točka. Za to točko pa bi predlagal naslednje. Predlog za sprejem sklepov za manjše širitve stavbnih zemljišč v skladu z določbami sprememb in dopolnitvami 29. člena zakona o prostorskem načrtovanju. Vkolikor boste potrdili to točko dnevnega reda, bi predlagal, da
sedanja četrta in peta postane ta peta in šesta točka dnevnega reda. Hvala lepa, dajem predlog na glasovanje. Kdo je za predlog gospoda Urha, kdo je za? A je kdo proti? Ugotavljam, da je predlog sprejet. Prehajamo v glasovanju o celotnem dnevnem redu. Jaz ga, a bom, ga moram prebrati enkrat. Vse ste razumeli, ne? Predlagam, da občinski svet sprejme sklep dnevnega reda za 24. redno sejo. Kdo je za? A je kdo proti? Ugotavljam, da je dnevni red sprejet. Prehajamo k prvi točki. To je odlok o spremembah in dopolnitvah prostorsko-ureditvenih pogojev za Bohinjsko Bistrico, druga obravnava. Med nami pozdravljam gospoda Saša Delovaleta, pa bi prosil, če lahko pride bliže, pa poda obrazložitev. Beseda je vaša, gospod Delovaleta. Hvala lepa. Dobar večer vsem skupaj. Ja, enkrat smo že obravnavali ta spremembe in dopolnitve odloka, so se začele z namenom, da se omogoči postavitev objektov za potrebe rekreacijske infrastrukture, namreč dosedanji odlok je na območju dosedanjega parkirišča Koble, danes imam sam papirnato varianto, to je obstoječe parkirišče pod Koblo oziroma nad tunelom. Ta površina je namenjena z dosedanjim prostorskimi ureditvenimi pogoji za rekreacijo in v bistvu je bil gore ne sorte ukrep varjovanja te površine za neke kasnejše celovite ureditve. No, zdaj je prišel tak trenutek in v tem postopku določamo, da se na teh površinah lahko izvedejo objekti za potrebe rekreacijske infrastrukture. Se pravi, namembnost je generalno še zmer ostaja rekreacija, čeprav je to zelen pofarban, dejansko bo pa tam v bistvu je določbe ciljajo na to, da se sme postaviti tam parkirna hiša ob spodnji postaji Žičence. Ker spodno postaje Žičence se da postaviti pri obstoječih določbah. No in te spremembe odloka, ki so napisane, v glavnem dopuščajo, da se tam lahko postavi parkirno hišo. Podobno so tudi določbe deloma obstoječega odloka spremenjene za tale delček in sicer to je tist parkirišče, ne vem koliko krejo naredi, nad ukopom pred gre proga v tunel. Tam, kam ima, ne vem, ima železnica, majne hlode gor, pa skratka ti objedovški. A ne, to je en mehen trikotnik, ki je v bistvu že zdaj šodar, pa kakšni kontejneri so gor. In določamo, da se na teh površinah izvedejo ravno ureditve za potrebe parkiranja. Ker zdaj ta novo smučišče bo rabo urejena parkirišča in en ta glavnih ukrepov je pravzaprav ta parkirna hiša. A ne. Ta je veliko bolj pomožnega značaja. To so ta glavne bistvene spremembe tega odloka. Potem so v odloku še ene dopolnitve in sicer smo privzeli iz dosedanjega obdobja vse tist, kar so bile neke obvezne razlage pa tolmačenja, kar se v preteklem obdobju pokazali kot problem, pa smo to zdaj v odlok not pospravili, da to ni več obvezna razlaga, ampak zdaj to dejansko odlok postali. Pa nekaj, bi rekel, ene dopolnitve, ki so bolj redakcijskega značaja zaradi nekih malenkosti ali zato, ker so se eni pravilniki vmes spremenili, pa smo potem te izraze popravili. V zadnji fazi, to smo imeli že na prejšnji obravnavi, smo predstavili, je ene dopolnitve zahtevalo Ministrstvo za kulturo. Pri njih so se zakoni nekaj spremenili in so ugotovili pač, da dediščino zdaj nimajo s svojimi predpisi dosti dobro pokriti in so zahtevali, da se te stvari noter vtaknejo v ta odlok in to so tiste dopolnitve, ki sem jih že na prejšnji seji smo jih imeli posebej označene in pri okoljskem usklajevanju namreč usporedno s tem postopkom je potekala tudi celovita presoja vplivov na okolje, no in v zadnji stopnji usklajevanja je prišlo do nekih zahtev, da se ene določbe noter dodajo in sicer so zahtevali, da se preden se bo katero
kakorkoli gradbeno dovoljenje izdalo za potrebe smučišča, da se naredi presoja vplivov na okolje za celotno smučišče. Tako da to je prišlo zdaj kot zahteva v ta PUP. Pa ne glede na to, je to v tem PUP-u ali pa še v kakšnem drugem delu občin, bi rekel. Ne. In tudi sosednjih občin, ko so napisali. To so pač, bi rekel, anomalije ali pa specialnosti naših soglasodajalcev, ki si vse sorte dovoljajo, ne, to je legitimno, bi rekel, nomotehnično je to popolnoma zgrešeno, ne, da v enem predpisu nekaj reguliraš za en drug prostor, ki ga ta sploh ne ureja. Ampak to so nekako tolmačili skozi tiste neke kumulativne vplive. To so, bi rekel, glavni poudarki tega akta, obravnavali smo ga že, soglasja so vsa pridobljena, tudi to pozitivno okoljsko dovoljenje oziroma potrditev CPVO-ja o skladnosti akta je pridobljeno. Tako da, ker se tiče soglasodajalcev, pa okolja ima ta akt zeleno luč, zdaj ste pa vi na vrsti. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Delovale. Pred razpravo bi prosil stališče statutarno-pravne komisije. Lep pozdrav vsem. Statutarno-pravna komisija je odlok preučila in imeli smo samo par popravkov, ki so vidni v zapisniku in ne se upoštevajo pri zadnjem besedilu. Rezultat glasovanja 5 za. Hvala lepa. Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost in gospodarsko infrastrukturo. Lep pozdrav vsem. Po razpravi komisija sprejela naslednji sklep. Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja in gospodarstvo infrastrukturo predlaga občinskemu svetu občino Bohinj, da sprejme odlok o spremembah dopolnitev prostorskih ureditvenih pogojev za Bohinjsko Bistrico v drugi obravnavi s predlaganim amandmajem. 9 za. Hvala lepa. Glede na to, da je to druga obravnava, glede na to, da ni splošne razprave, je pa v roku bil vložen amandma in bi prosil predlagatelja, da ga obrazloži. Gospod Tilkar. Ja, lep pozdrav sem skupaj. Torej, vložila sem amandma in sicer za dopolnitev v 14. členu nosimate amandma pred sabo. Ta člen 53. člen se doda 53. člen. Je vsebina popolnoma vse enako s tem, da se smo dodali v amandmaju samo pod železniško postajo, to je še vedno isto, z indeksom pod zazidanosti 0,6. To so parcele 479/9 in pa parcelna številka 479/1 in 479/11, čeprav je v odloku številka 3. To je napačna številka te parcele, je 479/11. Torej, zakaj ta amandma? Mislim, da je tukaj, vi poznate, veste za podjetje Slab Bohin, da je pač v stiski, da potrebuje skladišče in da mu ni omogočeno, ker je na tej parceli se spremenilo 2006, kakorkoli ta sprememba zazidanosti z 0,5 na 0,3. Ne, to je občina naredila, tako da ne more za to gradbeno dovoljenje za skladišče, ker je pa nujno za razvoj, ker je nemogoče, ker je razširil proizvodne, skladišče pa ne. Tukaj ne vpliva na nobeno stvar in mislim, da bomo vrnili samo tisto, kar je bilo oduzeto pozidanost. Teh parcel, to bi je zaenkrat bila. Hvala lepa. Odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Jovič, gospod Urh. Jaz gledam tele v bistvu soglasodajalce in tisti, ki dajo mnenje in me zanima, kako to do občina, ki je bila pozvana, ni dala niti pri enih, niti pred drugim nobenega soglasja, ne svojega mnenja. Ne pozitivnega, ne negativnega. In mislim, da je v prvem primeru je so napisali nulo, v drugem primeru je pa samo občina tista, ki
spet ni več dala. A občina ali mi, mislim, občina nima nobenih stališč do tega. Vete, tukaj, ki piše, smetnice in dobre VO. Posod so dal smernice, v prvem primeru je in Telekom bi dal področno enota Kran in občina Mohentrigovska 35. V drugem primeru mnenja KPUPUT in CPO je pa občina tista, ki ni dala nobenih smernic in pa režijski obrat. Mislim, čudi me, da ne vem, kaj mi spok sprejemamo, če nimamo nobenega stališča, da tudi smernic ne podamo. Sprašujem prostorce ali kdorkoli bo to odgovoril. Hvala lepa. Bom jaz odgovoril kot župan. Prvič, kar je, vsak svetnik ima pravico vlaganja amandmajev. Drugič, kar je, jaz mislim, da občina do tega konkretnega problema se pozitivno opredeljuje, gre za gospodarsko družbo. V teh časih je to še posebej pomembno. Jaz ne rečem, da če bi predlagatelj, pustimo imena, prej pozval stališče občine, midva sva se z gospo Matildo Arh pogovarjala in jaz sem je povedal, da jaz to podpiram in da naj priprav amandma kot svetnica in da ga je treba podpreti. Zakaj pa ni soglasodajalci, zakaj niso dali? Ker ni za to potrebno, ker gre za vsebinsko spremembo. To boš dobil poj repliko. Tako da jaz predlagam tako, če je kle volja in jaz upam, da je volja, da se nekomu pomaga, ne zgubimo nič, pridobimo pa to, da nekomu omogočimo, da konc koncev neko gospodarsko dejavnost lahko normalno pele. In zato mislim, da je treba to zadevo podpreti. No daj, replika, te bi imenov, Duša. Vete, jaz nisem rekel, da ne, ampak čudi me, da se tudi pri prvem, ki gre za, za mnenje, tudi gor, za žičenco, ne, vete, lahko bi napisali, se vem, da ga imamo. In če, no, da sami sebi ne napišemo, no, tako, ostale so bili pozvani, ali jih ni noben pozval. Vem, da imam, da je mnenje pozitivno in to bi lahko noter napisal. A je res tako težko nekaj napisati noter. Tole, ko bodo nekdo bral v Ljubljani, bo rekel, lejte se občina, ja, kakšen stališče pa smo hma, če ga ne znamo noter napisati. Gre za to. Nisem jaz rekel, da ni prav, ampak me čudi, zakaj ga ni noter opisanega. To me čudi. Dobro, jaz mislim, Dušan, tudi če bo z Ljubljane kdo vprašal, kakšen stališče bo občine, bo jasno iz glasovanja, ga bo naredil občinski svet najvišji organ. In če boste vi kot najvišji organ to podprali, je stališče občine jasno, da to podpira. Gospod Urh. Hvala lepa. Poglejte, gospodarstvo, tako slovensko, kot posebno še v Bohinju, v kakšnem stanju je. In prvo, kar je, moram povedati, da ta amandma podpiram. Predvsem zaradi tega, ker je gospodarstvenik Bohinc, ker zaposluje ljudi iz področja Bohinja in ker s tem omogočamo, da se lahko to gospodarstvo širi oziroma da ne propada. Zato apeliram tudi na vse ostale, da ta amandma podprete, ker saj s tem pomagamo gospodarstvenikom, podjetnikom Bohinja. Hvala. Drugi krog prijav za razpravo. Gospa Ugrin, gospod Cvetek. A ja, gospod Zalokar, nisem vas videl, se oproščam. Prosim, gospod Ugrin, imate besedo. Dela. Ja, seveda, meni je tudi to, pač, da se pomaga tudi Bohincem v gospodarstvu, vsekakor podpiram. Mislim, da smo to tudi že enkrat obravnavali. Ampak me vsem zanima, ker ni kartografske priloge, kdo so lastniki teh parcel? A je samo gospod Sodja, a je mogoče kdo drug? Vseh parcel. Sigurno? Vseh navedenih parcel je lastnik. Vseh teh parcel. Aha, gospod Jovič. Torej podpiramo še gospoda Joviča. Gospod Ugrin, lejte, gospoda Jovič, a lahko prosim? Ne podpiramo, gre za regulacijo tam.
pri gospodu Joviču. Ne gre za gospoda Joviča, ampak za regulacijo. In dejstvo je, da če ta gospodarski objekt rabi to, potem je v sklopu tega treba tudi sprejeti ta del regulacije. A veste, sprašujete me pa, kdo je lastnik, ne vem, ali je Slab Bohin, ali je Sodja Janez. Ampak en od teh dveh je, no, tako. Kdo je naslednji? Gospod Svetak. Ja, lepo pozdravljam vse. Glejte, jaz imam eno drugo, to najprej moram reči, da seveda podpiram to spremembo zazidljivosti in ta amandma, ker to pomeni, da bo človek lahko tam okoli tega objekta, da ne bo imel težav s prostorom, ne glede tega skladišča in širitve proizvodne. In to podpiram. Me pa zanima druga stvar za območje na to stran Koble že velja en odlok, to je odlok, ki prej veljal za območje Koble stari. Me samo zanima, ali te spremembe, ki so zdaj tukaj predlagane v tem odloku, v teh spremembah, kaj vplivajo na in kaj spreminjajo druge določbe, ki so bile prej veljavne. To mi pa prav na vas vprašam. Ta odlok obravnava samo Bohinjsko Bistrico, a ne? In če je vprašanje, kaj je v zvezi s preostalo Koblo, okrog smučišča, a ne? Je predmet spreminjanja samo parkirna hiša, pa ti trikotnik, nič drugega. Ker druga infrastruktura se lahko gradi na podlagi veljavnih določb. Recimo, ta spodna postaja, ne, če tamle pogledamo, ne, tale, na tamle, na temle taplavama, ne, na tej kreaciji ali pa na zelenama, ne, to je parkirišče od Koble, tle bo parkirna hiša pa spodna postaja. In ta spodna postaja se lahko postavi na podlagi veljavnih določb tega odloka. Ker je to infrastruktura in infrastruktura je dovoljena že z sedanjim odlokom. Preostale stvari se bojo pa gradile, ali pa preostali dešča se bo pa gradil na podlagi določb PUP-a za plansko celoto Bohin, tam so pa določbe že tako napisane, da se stvari lahko na podlagi veljavnega odloka izvedejo. Ne vem, če sem prav razumel vprašanje. Hvala lepa. Saj, samo to me je zanimalo, da ne bi s to spremembo kakšne druge stvari povzročili, da se ne bi moglo na kakšen drug način urejati kaj, ne, v zvezi z drugim delom Koble, ki bo enkrat tudi aktualna za urejanje, ampak to vidim, da je nedotaknjen in veljajo dosedanji pupi za ostalo, za nadaljevanje v tisto smer. Ja, hvala. Gospod Zalokar. Jaz bi pa samo tele pohvalil svetnico Arhovo, ker je to sploh uloživa in da smo enkrat začeli v tem sistemu delati, da se podpira tiste zadeve, ki jih je potrebno. Ker jaz, če gledam, dve let nazaj smo se per zadeve kregali in nismo mogli skozi recimo spraviti, zdaj je bo na osnovu tega ali tega. Ampak vidi se, da če je dobra vola, da se da vse narediti, pa da se da narediti tako, da še zmeram v prostoru, tako ki je, pač prej so bile izgovore, da se to nada, da je uno, in še zmeram bi pa apeliral, čeprav župan prav, da občinska uprava dela dobro, da bi apeliral na občinsko upravo, da prideš ti do njih, da rečejo, ne da rečejo, tako, kakor je birokratsko navajen, da se pač to nada, ampak da se zmeram poiše ena rešitev, pa se zadeva v skladu z tem pa tem, da uštimati tako, ki zadeva. In jaz tole odlok podpiram, škoda, ki je prišel že en let prepozno. Hvala, malo si me izval samo en obrazložitev. Ja, zvolo se da mrsikej, ampak moramo vedeti, da samo zvolo ne. Je treba v vseglih upoštevati to določene stvari. Ja, ne? Če stvar ni sporna, tudi zakonsko, pa če je vola, poj se da, drugače pa se te stvari ne da. Ne?
tako da zdaj zaključujem razpravo o amandmaju. Predlagam, da glasujete o vloženem amandmaju. Kdo je za predlagani amandma? A kdo proti? Ni. Ugotavljam, da je amandma sprejet. Tam bi pa šli na odločenje, bi pa še jaz se vam zahvalil, glede na to, da je sprejetje tega in upam, da bo sprejet seveda ta odlok, podlaga za izgradno novega smučišča v Bohinjski Bistrici, ki je bila predmet širših razprav po kraju. No, jaz ne danes povem, pa kakorkoli, kjer imamo prav ali pa ne prav, da me je poklical Dušan Vučko in je tudi z njegovo pomočjo, se mu zahvaljujem, so danes uskladili predlog spremembe in dopolnitve zakona o žičničarstvu in upam, da bo že to na majski seji in takrat bo seveda tudi pravna podlaga za to, da se bo razrešil problem z lastniki. Se pravi, z današnjim aktom, ko se je to sprejel, ker moram reči, da je prašal tudi, če imamo že prostorske plane pripravljene, da jih sprejmete, potem bo ta postopek stekel in maja je stupen, da v to sprejet, tako da nekje junija bi pa potem res lahko štartal. Mislim, da je to dobra novica in še enkrat podarjam, včasih kakorkoli, če je dobra volja, pa ne glede na to, a se eni maramo ali pa se namaramo, ne? Pa če je zakraj dober, je to pozitivno. Zdaj pa predlagam, da sprejmete naslednji sklep. Občinski svet občine Bohin sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah prostorsko ureditvenih pogojev za Bohinjsko Bistrico s sprejetim amandmajem. Kdo je za? Aj kdo proti? Ugotavljam, da je odlok sprejet. Hvala, gospod Delavale, za vašo obrazložitev. Prehajamo na drugo točko, to je odlok o plovnem režimu v občini Bohin, prva obravnava. Prosil bi direktorja občinske uprave Miro Slava Sodja, da poda obrazložitev. Ja, pozdravljam tudi z moje strani. Osnova za sprejem tega odloka o plovnem režimu v občini Bohin je zakon o plovbi po celinskih vodah. Leta v četrtem členu določa, da je lokalna skupnost lahko splošnim aktom določi svoje plovne, oziroma odlok, sprejme odlok o plovnem režimu zaradi varnosti plovne v izvajanju turističnih, športnih in rekreacijskih aktivnosti. Plovni režim po 13. členu zakona o plovnem po celinskih vodah obsega predvsem določitev plovnega območja, določitev skrbnika plovnega območja, določitev vrste pravil in njihove pogona, določitev in naznačitev pristanišč ter vstopno-izstopnih mest, določitev upravljavca pristanišča, prikaz območja kopalnih voda, določitev časa, v katerem je dovoljena plovba, prepoved plovbe zaradi specifičnosti območja in pa druge pogoje, ki zagotavljajo varstvo človeškega življenja in okolja. 14. člen omenjenega zakona je tudi določa, da je upravljanje s pristanišči oziroma vstopno izstopnimi mesti izbirna gospodarska javna služba, ki jo občina uredi z ustreznim aktom o določitvi plovnega režima. Občina je z odlokom o gospodarskih javnih službah že opredelila kot javno službo tudi urejanje in vzdrževanje javnih kopališč, črnaren in priveze s tem odlokom, bolj nasplošno sicer, s tem odlokom gospodarskih javnih služb, s tem odlokom o plovnem režimu pa določamo bolj natančno to javno službo. V vzoru 17. členu zakon tudi določa, da se prevoz oseb in blaga s plovili po celinskih vodah lahko upravlja kot javni prevoz ali kot prevoz za lastne potrebe. Na Bohinjskem jezeru izvajamo tako javni prevoz kot prevoz za lastne potrebe, šport, rekreacija, zabava. V občini Bohinj se plovba izvaja predvsem na Bohinjskem jezeru in na Savi Bohinj, ki v zadnjem času pa so se pojavile tudi nove oblike vodnih športov, ki pa se izvajajo tudi na ostalih pretokih Save Bohinjke. In sicer gre predvsem za kanjoning, ta trenutek na Mostnici, Rekici in Grmečici. Plovba se izvaja predvsem za turistične namene in športne. Med seboj sta tesno povezana, vse plovbe pa se vsak dan povečuje. Odsotnost plovnega režima omogoča stihijsko, samovoljno in tudi nedopustno ravnanje posameznih uporabnikov celinskih voda in motenje drugih uporabnikov. Občini ustajajo predvsem negativne posledice, kot so odpadki, škoda na obali, motenje posesti, nezadovoljstvo motenih uporabnikov. Pojavljajo se pa tudi različni interesi, ribiči, kopalci in pa seveda jadralci, kdor uporablja čoln, navesle in tako dalje. Zdaj občina nima normativno urejenega plovnega režima na nedvednih celinskih vodah,
zato sta ogrožena varnost turistov in okolja, poleg tega pa dobro počutje obiskovalcev Bohinje in ogled Bohinja kot turistične destinacije. Zaenkrat tudi ni urejena infrastruktura z izjemo vstopno izstopnih mest na Savi Bohinki, ki bi zadoščala zahtevam varnosti, varstva naravnega okolja in pričakovanju turistov v tem ambientu. Zaradi navedenega razloga občina nima na razpolago ustreznih inštrumentov za urejanje tega področja, prav tako pa nima na razpolago sistemskih virov, s katerim bi urejala infrastrukturo. Predlaganim cilji in načeli odloka so s predlaganim odlokom želi občina določiti plovni režim na Bohinjskem jezeru in v Savi Bohinki, urediti na Savi Bohinki in njenih pritokih, Mosnici, Ječici in Grmečici, urediti izvajanje javne službe javnih prevozov in upravljanje s pristanišči in vstopno izstopnimi mesti. Za dosego teh ciljev bo občina zagotovila boljše pogoje za varnost plovbe in za izvajanje dejavnosti plovbe po celinskih vodah občini in s tem za njen gospodarski razvoj, predvsem na področju turizma. Ocena finančnih posledic odloka. Zakon predvideva, da bo občina za spostavitev plovnega režima zgradila in zdržovala potrebno infrastrukturo, za kar pa bo uporabnikom tudi zaračunavala pristojbino, zato se predvideva, da bo v proračun imel bodo vplivi na proračun tako na odhodkovni, kot tudi na prihodkovni strani. Če gremo jaz kar na odlok. Najprej bi se preden grem na oblok, bi se upravičil, pripravi odlok, ko je prišlo do napake, 7. pa 8. člen sta enaka. Se upravičujem, ker 7. členu bi mogli določiti vrste plovil, pa ne žalost enako kot 8. člen, bomo pa to mi v drugem branju popravili. Grem na, se pravi, od 1. člena odloka so splošne določbe, ki opredeljujejo vsebino odloka plovnega režima, opredelitev javne službe, javnega prevoza potnikov in upravljanja z infrastrukturo, da je moče veljavnosti odloka Bohinjsko jezero, Sava Bohinjka s pritoki, neposredna uporaba zakona o plovbi po celinskih vodah. Pojasnuje tudi posamezne pojme in vsebuje določilo, da se za ostale pojme uporabljajo pomeni določeni zakonu. 5. do 12. člen se opredeljuje plovbni režim na Bohinjskem jezeru, od 13. do 8. člen se določa plovbni režim na Savi Bohinjki, od 19. do 23. člen se določa plovbni režim na pritokih Save Bohinjke, sicer Mosnici, Ječici in Grmečici. Od 24. do 31. člen opredeljuje javni prevoz na Bohinjskem jezeru in sicer je določeno, kaj je javni prevoz in da se javni prevoz upravlja kot javna služba s podelitvijo koncesije in v okviru režijskega obrata. Od 32. do 38. členu je opredeljena javna služba upravljena z infrastrukturo. Za enkrat je predvideno odlok v način upravljanja javne službe v režnijskem obratu. To je bilo tudi, kot sem že prej povedal, opredeljeno z občinskimi odloki. Pripravljavac bo pa tudi v skladu z debato, ker možnost je pa tudi podelitev koncesije. Odvisno je tudi od tega, ali bo šlo samo za upravljanje ali tudi za gradnjo. Bo čas trajanja koncesije, če seveda bo razprava šla v to smer, bomo pa pač odlok prilagodili razprave, koliko bi se odločili za upravljanje z to infrastrukturo za koncesijo. 39. in 40. člen določata pogoje za zagotavljanje varnosti in zaščite okolja. 41. in 42. določata pristojnosti za izvajanje nadzora in sicer redarjem. 43. člen so določene globe, 44. člen pač določa, da odlok iz bivše občine Radovljica, ki je urejal to področje, ne velja več. 45. člen določa prehodne obdobje in 46. člen zadnji člen določa, da se začne veljati, se upravičujem, da je tudi napaka z 1.1.2014 v obrazložitvah v odloku, ki je prvi na 1.1.2014. Hvala lepa. Pred razpravo prosim stališče Statutarno-pravne komisije. Statutarno-pravna komisija je imela kar nekaj
popravkov oziroma pripomb, ki so vidne v zapisniku, predvsem je bilo tle nejasnosti zaradi 7. in 8. člena, ampak se bo to popravili. Ostalo pa, vse pripombe so vidne v zapisniku in naj se pred nadaljno obravnavo upoštevajo. Rezultat glasovanja, 5. Hvala lepa. Stališče Komisije za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost in gospodarsko infrastrukturo. Komisija je po razpravi sprejela naslednja dva sklepa. Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost meni, da je odlok v plovnem režimu v občini Bohinj primeren za nadaljno obravnavo. In pa sklep 2, Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost predlaga naj predlagatelj v skladu s 4. odstavkom 79. člena poslovnika pripravi predlog odloka v plovnem režimu v občini Bohinj za drugo obravnavo. 8 za, 1 proti. Hvala. Komisija za turizem in kmetijstvo. Komisija za turizem in kmetijstvo je odločila, da je odlok v plovnem režimu v občini Bohinj primeren za prvo nadaljno obravnavo. Sprejeli smo pa še tudi druge sklepe. Komisija za turizem in kmetijstvo predlaga predlagatelju odloka o plovnem režimu v občini Bohinj, da se opravi javna razprava o prej omenjenem odloku. Po tretji sklep smo dali, da se črta 4.6. člena odloka o plovnem režimu v občini Bohinj, ker se s to točko preveč omejuje turistov v Bohinju. In pa zadnji sklep, četrti sklep, Komisija za turizem in kmetijstvo predlaga, da naj občinska uprava občine Bohinj pripravi do naslednje obravnave primerjavo cen v ostalih občinah, ki imajo urejen plovni režim. In peti sklep je Komisija za turizem in kmetijstvo predlaga, da se odlok o plovnem režimu v občini Bohinj zapiše možnost, da se da lahko župan v osnovi vloge se podano obrazložitve odobri oprostitev plačila takse. To smo izprejeli, posod smo bili še zdali. Hvala lepa. S tem smo zaključili stališče komisije. Odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Jeršič, gospod Sodja, gospod... Počas, aloh, da ste gor, da vidim. Gospod Jeršič, gospod Sodja, gospod Lazar, gospod Zalokar, gospod Zorko, gospod Jovič, še kdo? Prosim, gospod Jeršič. Lep pozdrav z moje strani. Jaz podpiram ta odlok, samo mislim, da je pa tele treba biti previden na teh vstopno-izstopnih točkah. Te vstopne-izstopne točke morajo biti obvezno povezane z javno dostopnih poteh. Se pravi, po občinskih cestah ali kategoriziranih poteh, ker tle so te točke kar malo tako zdaj po privatnem, pa po ne ve se čigavem in pride do problemov pri koriščenju teh turistov, se pravi, ko so tiskanju, pa potem, ker ljudje, ko upravijo so tiskanje ali pa preden grejo so tiskati, se morajo nekje preobleči, nekje morajo spustiti svoje avtomobile, stvari in potem prejo nazaj spet ponovijo postopke. Mislim, da je tlele treba zagotoviti na teh mestih malo infrastrukture v smislu WC-jev ali kakšne kabine za preoblačenje. Pa tukaj bi še mal biti upozoril, da se uporabljajo ledinska imena. Tamle tisto se mi zdi, da ni preveč pametno. V koncu piše tam, da je pomolno im čgal. Bi bilo bolj pametno, da se ledinsko, da ni privat, da ne izgleda, kakor da je pomol privaten. Tukaj bi imel jaz, hvala. Hvala lepa. En problem, vidim vse, kar se lahko postavlja, bo problem. To se strinjam z vami, da je treba imeti dostop prost, da to ne more biti po privat parcelah, ampak za kakšne postavitve WC-jev pa tega je pa že malo problema. Ne? Tako da v redu, to pripombo bomo preučili, pa bomo do naslednje seje pač v drugi obravnavi obrazložitev dan. Gospod Sodja. No, name so se danes obrnili ribiči s pripombami in so prosili, če jih lahko iznesem. Rad bi pa tudi povedal še eno stvar, ki se tiče pa reševanje z vode in pa na vodi.
najbrž bi to povedal, tudi oni so se obrnili na nas in pa pač povedali, to govorim zaradi tega, ker mogoče to gledajo in ne vejo, kaj imamo v odloku napisan. Oni se bojijo, da ne bojo mogli svojim čolnom na jezero, ampak tu v odloku piše, da je dovoljeno izjemoma samo za njih v primeru reševanja življenja in premoženja za te motorje. Za športne prireditve bi pa jaz predlagal, da se da večje moči, zaradi te električne motorje večjih moči, je pa tudi len odzaveden, ne pač dovoljeni, ki jih pač mora pridobiti takrat vaje. Ribiči imajo pa napisano, bom kar nekaj bom prebral, tukaj, da se malo ve, zakaj se gre. Izhajali smo iz stališča, da so pogoji za vse koncesionarje uporabnike voda izenačijo, s čimer so se povsem strinjali predstavniki izvajalcev plovbe, soteskanja ter ostalih vodnih aktivnosti. Vsekakor pa smo mnenja, da sme pogoje o izvajanju samih aktivnosti lahko izda šele potem, ko bodo tudi ostali uporabniki voda prejeli koncesijske pogodbe za uporabo voda v določene namene. Saj nam do takrat niso enakovredni partneri, ne glede na ponudbo in splošni interes. To poudarjamo zato, ker smo koncesionar zavezan zakonu o sladkovodnem ribištvu in koncesijski pogodbi, kjer je izrecno zapisano, da je naloga ribiške družine Bohinj v prvi vrsti skrb za ohranjanje avtohtonega ribjega življa, varstvo narave in izdelava letnih programov izvajalcev ribiškega upravljanja, zbiranje vseh potrebnih evidenc za ribiški kataster, vse ostale druge ribolove šele na sedmem mestu. Žal smo v gradivu za prvo obravnavo v plovnem režimu pazili določene pomankljivosti in nespoštovanje zakona o ribištvu. V samem predlogu odloka niso omenjeni potapljači kot uporabniki voda, vodotok Savica ni nikjer naveden in je ravno tako upravljeno v ribiške družine Bohinj, ter upoštevane niso prepovedi iz prve točke voda in sicer 7. in 8. alineje, ki govorita o določitev časa izvajanja aktivnosti na vodah, niso usklajene s sestankom 2.4.2014. Moram povedati, da so oni imeli na TNP-ju sestank in da po njihovem pripovedovanju je usklajeno z temi, ki izvajajo kajak, kanu in pa soteskanje in to za čase, kdaj se lahko pluje po Savi. To so oni pač se dogovorili in uskladili in tukaj predlagajo, da se v drugem členu vnesti je potrebno pritok Savica, ki bo s 1.1.2014 zavedena kot ribolovna voda. Na vseh ostalih pritokih, ki niso omenjeni v tem odloku, je plovba s soteskanjem in potapljanje prepovedano. Četrti člen. Definicija potapljanja in določila pogoja potapljanja. Obvezna uporaba markirne boje zaradi varnostnih razlogov, ribiči vleka, trneka, turistična ladja. Deseti člen. Določitev vstopno-izstopnega mesta za potapljanje v Bohinjskem jezeru. 15. člen. Datum in časovne omejitve plovbe na vodah upravljanju ribiške družine Bohinj bi bilo smiselno uskladiti z dogovorjenim iz dne 2.4. To, če lahko povem, mi imamo samo en datum določen. Oni so predlagali tako, da od 1.4. do 31.5. od 10. do 17. ure, od 1.6. do 31.8. od 9. do 18. ure, in pa od 1.9. do 31.10. pa od 10. do 17. ure. To pravijo, da je usklajeno z tudi drugimi uporabniki voda. 16. člen. Plovba zaradi nizkega vodostaja, ko pretok iz jezera pade po 3,5 kubične metre na sekundo, na merilni postaji pod mostom Svetega Janeza, to je tam, ni dovoljena oziroma je prepovedana na Savi Bohinjki v zgornjem toku do Železniškega mostu na Bitnjah. Plovba je možna le do Železniškega mostu na Bitnjah, nizvodno ob jezu v soteski. Tle meni osebno ni jasno, zakaj je samo do Bitnj, če je nizka voda je povsod za celo Savo. Tle je moj pravk. 17. člen, določitev vstopno iz stopnega mesta za potapljanje Save Bohinjke. 19. člen, določitev vstopno iz stopnega mesta za plovbo po pritokih Savica in Mostnica. 20. člen, datum je uskladiti z dogovorenimi, to je tak, smo prej rekli, za plovbo. In pa v 43. členu je prva alineja, 11. točka, da se doda, če posameznik fizično ali pravno osebo pluje izven dovoljenega časa, to tam so kazni, in pa če posameznik ali pravna oseba ne uporablja določenih vstopnih in izstopnih mest, in pa 13. tam so kazni, če posameznik ali pravna oseba pluje v preniskem vodostaju v zgornjem delu Save Bohinjke. To so njihove zahteve, jaz sem jih prebral, dokoliko sem jim obljubil. Zdaj,
nekaj zahtev tudi meni ni čisto jasnih, ampak dobro. To je to. Jaz, drugače pa jaz ta odlok podpiram, čeprav jaz mislim, da moje mnenje je, da se naenkrat pa na brzino ne moramo vsemu odločiti pa vsemu rešiti, ankoli ne bo za vse prav, ker tudi na komisiji smo imeli vprašanje, kaj pa z otroškim napihljivim čovnom, ki je ravno tako vnešen noter, a ne, in to so že pa dilemi, lahko pridejo pa, tako da. Jaz mislim, da ne bomo naenkrat rešili vsega, no. To je to. Hvala. No, do teh pripomb se bomo opredelili, jaz ne bom zdaj, bojo pač opredelene in bodo druga branja pač to vidno. Zdaj bi prosil gospod Lazar. Lep pozdrav sem skupaj in hvala lepa za besedo. Odlok o plovbnem režimu mislim, da je nujen, zato ga tudi podpiram. Strinjam se z gospodom podžupanom, da ne smemo preveč hiteti, da moramo odlok res pripraviti tako, da bo služil svojemu namenu, da ne bi imeli potem kakršnih koli problemov, ko se bo začel izvajati. Na mene so se pa obrnili uporabniki vode in sicer bohinjski pač privatniki, ki se ukvarjajo z plovbo s čovni in sicer so dal pripombo na 6. člen in sicer prva alineja, ki govori, da v času naraslih voda, če vodostaj na merilni postaji Sveti Janez preseže 170 cm in pretok vode 30 metrov na sekundo je plovba prepovedana. Oni so me upozorili na to, da so oni plul že tudi pri 50 pa pri 60 metrih na sekundo in da če bi se tukaj dal saj na 40 povišati. No. Tako da je to zelo nizka postavka. V bistvu, moja pripomba je pa tudi ta recimo, da bi se pa tudi dala ena višina vode najnižji vodostaj, ker recimo te uporabniki plujejo tudi, ko je voda tako nizka, da jo praktično sploh ni in moram reči, da so kamni na Savi modri in rdeči od njihovih čovnov. Tako da jaz mislim, da tlele bi mogli tudi na eno višino vode pač določati. Potem v 11. členu piše, da je skrbnik vode občina Bohin. Oni so predlagali, da bi se dodalo v ta člen, da bi bil skrbnik vode, da so lahko skrbnik vode tudi izvajalci športnih aktivnosti, da bi oni recimo urejali zadeve, mislim, čistili vodo, v primeru recimo, da se naberejo veje ob mostu in tako naprej, da to oni sami naredijo, tako kot tudi že do zdaj delajo, da pač, ker oni plujejo stalno in vidijo te stvari, a ne, in da bi oni v bistvu te aktivnosti izvajali. V sodelovanju z občino, a ne. Potem dovoljeni čas plovbe v 15. členu, to je tudi že Jože povedal, da so se uskladili z ribiči, ker tukaj so bila, vemo, da so bila dosti velika nesoglasja, ko se je plulo in pa lovilo praktično ene drugi so motali, no, pri tem in v glavnem, dobro je, da so se zdaj v tej zadevi uskladili. Potem v 19. členu no, se popravi za izvajanje soteskanja na pritoku Grmečica vstopno mesto Nomen, a ne, izstopno mesto je Nomen, ne nemški Rauta. Ne. To potem pa, kar se tiče cen, jaz sem v bistvu si šla pogledati odlok iz plovbe na Soči in moram reči, da imajo praktično zelo podobne cene, čeprav mi imamo v našem odloku navajamo ceno ali višino točke na osebo, oni imajo pa na dan recimo. Pač to, tukaj bo občinska uprava preverila te zadeve, ne da vidimo kaj, kje smo. Potem, kar se tiče soteskanja, varnost v kanjonih recimo, zdaj oni so
Izvajalci tega so te štante, kjer oni štartajo, kjer se spuščajo in tako pripravljali sami in tudi skrbeli so za varnost in recimo izvajalcev. Zdaj, kdo bo pač zdaj skrbel za to, ne? Če se komu kaj naredi, recimo, da, je, da štant ni pripravljen tako, kot je treba, da se nekomu nekaj zgodi, kdo bo tukaj odgovarjal. To pa... ravno to, no, kot je rekel tudi gospod Jeršič, parkirišča, ker problem vemo, da je na Jerečici. Tam je pač privatno zemljišče in ta privatnik stalno v bistvu dela probleme tem izvajalcem in to ravno ni fajn ne za njih, ne za goste, ki pač to dejavnost izvajajo in pač ni primerno, da se pride tam kregat z njimi in da jih budi stran in tako naprej. Mislim, da je to treba urediti. No. To. Drugač pa mislim, da bi se mogle tudi cene, glede na to, da pač ribiči plačujejo koncesijo za vode, da bi pač raven tako mogel uvesti eno, tak, eno koncesijo. Mislim, jaz mislim, da bi bilo najbolj enostavno, da bi tudi za njih, za recimo te, ki plavejo po vodah, uvedali eno koncesijo, letno ceno in da se pač ta zadeva izreči. Pomislek imam pa zato, ker recimo, rečemo, en pac ima recimo 50 čovnov, na pamet govorim, pa jih ne uporablja celo sezono 50, ampak jih mogoče, kaj se jim, 30 na dan, ostali mu stojijo v tistih špicah, ko ima pa recimo skupine, a ne, ko ima šole pa tako naprej, jih pa uporablja 50. A ne? In zdaj, če se bo, njemu se bo preverjal, koliko ima čovnov, koliko gre vse po čovne in toliko bo on plačal, a ne, na letni ravni. Raven tako je z ostalimi, a ne. Tako da to bi bilo teh par pripomb in predlogov, no, k, bi pač so želeli, da se jih upošteva, no, in kar se bo dal, bi bilo fajn, da bi se upoštevali. Hvala lepa. Hvala. Preden dam besedo gospodu Zalokarju, ribči, prvo ribči. Ribči plačuje koncesijo. Zato, da upravljajo z ribiškim okolišem, življem v Savi Bohinjki. Tako, ka lovci upravljajo z življem, a ne, ostali nabiramo gobe, maline, jagode in tako naprej. Se pravi, je več dejavnosti. Ampak koncesija ribiška se plačuje za upravljanje z ribiškim življem v tej vodi. Voda je pa državna, še zmeram. A ne. Zdaj, glede na to, da se dogaja pa še druge dejavnosti, a ne, je pa to treba uskladiti in to, kar ste predlagali, bomo probali upoštevati. A ne? Zdaj, tista njihova definicija, mi plačamo, ne, zdaj nam rekel cene za to, ker se v te za glavo prijeli, ne povejo pa, koliko pa dobijo z te vode. A ne? Mislim, vse je veliko plačajo, sam je tudi, pri, bom rekel, tudi stržek velik, a ne? Ampak oni imajo pravico upravljati življam. A ne? Mi pa zdaj kot skrbnik. Zdaj, tist se mi zdi pa malo, ker ste vprašali gospa Lazareva, kdo bo odgovarjal, če se kaj zgodi. Če se organizirano vodi po Savi Bohinjki, potem nekdo to zaračunava. In če zaračunava, s tistem trenutkom prevzema odgovornost tudi za varnost teh ljudi, ki se vozijo po Savi. Nemogoče je zahtevati od skrbnika, to se pravi občine Bohinj, da bo ona poplačevala škodo. Razen izjemoma, če pride do kakšnih takih stvari, kot so višja sila, ampak drugač pa te, ki imajo to dejavnost prijavljeno, tako kot vsak privatnik, ne, ki ima zaposlene, mora za svoje pač odgovarjati. Ne vem, če sem bil jasen, ne, ampak v tem stilu se pač to gre. Ja. Gospod, ja. Glede 11. člena, no, jaz mislim, da to, kar se prav v bistvu dogovornega, da se počisti, sploh ni problem, ampak skrbnikama pa težko določiti, ker ga druga kot redarska služba, ona, ker zraven se v bistvu tudi, ne vem, pregledi se prav pa tudi izvršilno moč nad izvajanjem tega odloka. In jaz mislim, ker v nadaljevanju nek tega prvega odstavka 11. člena piše pač, da naloge skrbnike opravlja redarska služba in jaz mislim, da to pač drugače ne bo šlo. Ne? Kar se pa tiče, ne vem, tega dogovora, da čiščenje pa sploh ne. Ne? Kar se tiče letne cene, no, tam imamo, imamo v bistvu določeno tudi letne dovolilnice, je pa res, da so načovane.
Tako da, ne glede na vse, bomo mogli, tudi če podelimo koncesijo, bomo mogli mi to oceniti, pač velikost posameznega izvajalca in na podlagi tega določiti na ceno. Tako da, se pravim, v tem primeru, mislim, tukaj gre predvsem zato, ker imajo tako veliko čovno, pa pač špekulirajo, da čovni niso 100% izkoriščeni. Gospod Zalokar. Ja, jaz bi pa začel z 10. členom, ki so vstopno izstopna mesta. Pomol pod Voglom, center obšolski, gremo naprej. Tele pridemo do Podskalcev. Imeli smo dilemo pri tem, a je to Podskalca, ker se zdaj oddaja čovna ali ni Podskalca. Jaz sem danes bil malo na terenu, sem privezal, ko imam popila, sem vedel, da se to ni rekel, da je Podskalca, ampak je bo tam včasih presvet moj Janezu. Ta pristanišče, to je lastnik oddaja čovne, tako profitno s tem se ukvarja, je kupil ta pomol od Svetega Janeza. Od Svetega Janeza ga je kupil 65. leta, to je bil kopališče in slika in ga je takrat ga je kupil, preimenoval v čunarno Žmitek. Ne, včeraj smo imeli problem, a to obstaja po imenih ali ne, ampak on je takrat 65. leta se prav kupil čunarno jezero, preimenoval v čunarno Žmitek. In od tistega leta ta čunarna skozi deluje, tlele v temole jo pa ni, ampak je pristanišče Podskalcev. Ne, ne glede, pa se Podskalcev ureja s tistim zakonom T9/1, je obenem, do tam ni Podskalcev. In tudi tiste betone, ki jih vidite tam na konc tega, je naredil ta lastnik, sicer jih je delal le v dogovoru, ampak ne pismenih popirov nima in je bilo ustavljen in tistega pristaniša pač ni. Ampak zdaj se pa podaja v temole, verjetno, da se ta čunarna ali kako mislil kint, jaz imam se take, pa da bi se tam naredilo. Samo jaz še zmeraj zagovarjam, da je čunarna in bi čunarna mogla tam tudi ostati. Je pa v temole odloku sem pa tudi pogrešil, da sploh ni tega, da ni opredeljen, koliko ljudi se pa sploh lahko ukvarja z oddajanjem čovnov, da ima to gospodarsko dejavnost. Tle imamo samo priveze in zdaj, če recimo prevez eden za kanu, da prevez tam 50 evrov in on poj lahko vse kolege pa pošilja dol, pa bo dal bo na konc 50 evrov sploh na vneč, ker bodo njemu na črno plačvali, da se bo vozil. Ne? Ale pa, bi pa dajal, recimo mi mogli v odloku določiti, koliko mest Bog se lahko s to dejavnostjo sploh ukvarjajo. Ne? Tega odloka ni, zdaj imamo samo priveze. In bi bilo dobro, da bi v tem odloku zdaj že določili pač 2-3 te, ki se bodo s tem ukvarjali, priveze pa boj posebej. Zdaj, pri privezek se pa spet pojav problem. Tamle, recimo, za društva imajo neč polovične popuste. Polovičen popust, kako sem tlel, ampak, pogledajte, to je tako, kakor se je že gor naredilo. Ustanovil se je društvo, ma sedeš na bitnjah, pa se je pa v članu 10 zunanjih članov, pa so ustanovili društvo, ki v bistvu ne predstavlja nič, mimo bomo pa dali popust. Sem jaz poj že razmišljal, da bi lahko ustanovili poj društvo ljubiteljev kanujo, pa imajo vse kanujo popust. Ne? In jaz zmeraj mislim, da bi cene tudi za društva mogle biti enake, saj društva poj kandidirajo na sredstva, se jim pa unih sredstva več da, ampak ne bi preprečili ta izkoriščenje. Da ne, ker se veste, da se vsaka reč skoriste, zato izmeram volja.
Pa imam pač en problem, ki me pa mene osebno nažira skozi. Koncesija za javen prevoz. Zakaj? Mi imamo probleme. Lajo imamo, ki jo ima turizem bohen, ki jo daje. In mi damo eno koncesijo, da bo konkuriral naši lastni občini. Recimo, namest bi zdaj ta ladja vozila Polhna, se bo razdelilo na drugo in jaz ne vem, jaz bi dokaj ni čovnarna, pa dokaj ni uno, pa če vidimo, da je sploh rentabilno, ukinil eno ladjo, pa bi vozila samo občinska, pa pač bi bil vzpostavljen red. Vidim, zdaj, kar boste te dve, si postavljate ena take, pa bo ena take. In težko se je tudi združiti, da bi dve konkurenčne firme delovale ena za drugo, vsaka dela zase. In jaz mislim, da bi bo bolj smisleno, dokler ni zadeva rešena, vemo koncesije, voz ena ladja, gotovo, fertik. Kar me pa čist na konc, pa povem, tale oglok se sprejema že 3 leta, kar jaz tim, ali že 4. Vlagali smo že denar za izstopne mesta. In zdaj ga bomo pa spet prelagali, da bo šele drug let, ali pa šele nasleten let. Ponucali smo že denar za tele izstopna mesta, pa uno. Zdaj bomo spet spustili denar za nasipanje poti, bomo raj ponucali za te zadeve. In jaz mislim, da bi ta odlok mogel začeti veljati takoj gotovo, ker pogledajte, na koncu imamo četrto točko, bomo ta denar kamo odponucali. Ja, hvala. Hvala lepa. Mogoče samo eno pojasnilo, zakaj 1.1.2014. Glejte, težko je pripravljati odlok, če imaš anarhijo recimo v primeru Podskalce. Vi dobro veste, da tam je treba urediti infrastrukturo. Postopek denacionalizacije je v enem delu končan. Mi imamo tam ta priobalni pas razglašen kot javno dobro. Denacionalizacijski upravičenec se je pritožil na ustavno sodišče in je zgubil. Se pravi, če bomo hoteli tam zgraditi čunarno, bo mogel občinski svet sprejeti sklep o izuzetju iz javnega dobra, da bo lahko tam stavbna pravica graditve in takrat ne bi se pač naredil to. Idejni projekt za to čunarno je pripravljen. Jaz upam, da bo naslednji let proračun omogočal, da bi se ta prostor uredil. Pa ne samo ta prostor, mi se škofijo zgovarjamo tudi za ta park, so ga nazaj dobili, oni imajo interes, da se to uredi in da bi ta prostor enkrat res bil eminentno urejen in takrat bi lahko tudi odlok šele, bom rekel, prav zaživo. Danes je težko od teh uporabnikov Bohinjskega jezera pa Save Bohinjke zahtevati neka plačila, če nimaš možnosti, da jim nudiš normalne priveze. Sami veste, kaj se vse pod Skalco dogaja. Pridejo, zabetonirajo, in si lastijo. To ni v redu. To ni v redu. In zato mislim, da bo plovni režim začel veljati naslednje leto. Sploh je pa po mojem nemodro, da začne veljati 15. dan po objavi v uradnem vestniku, ker potem bomo že letos imeli težke probleme. Smo pa pred sezono. In zato smo pač ocenili, da imamo sprejeti odlok in potem bomo pač ga začeli izvajati v naslednjem letu. Gospod Zorko. Ja, jaz bi pa šel kar takole, hotel bi zaščititi, bom rekel, občino, ki se bo nakopala za členom tam, kakor ladico uvršča noter 30-metrsk plovan pas. In pač v temu 30-metrskmu plovanmu pasu piše pač, da ne sme nabeden pač nič po njemu plavati, prečka ga pa lahko, ne. Bi prosil,
če pogledaš, direktor, ne? S tem členom res zavarujemo, bom rekel, plovno vse, v stvari ladico in člane upravljalca. Z nesrečo, ki pa v stvari ne preprečimo, če pa kdo pa lahko pa prečka, ne? Ki piše v členu, da se lahko prečka. Plavalc, če se pa naredi nezgoda, pa če se bo obrnil na ta člen, pa občino pokoplje. Ne? To je prvo. Ta člen bi prosil, da ga proučimo za dobro, bom rekel, občine. Drugo, res je, da dobesedno ste noter navedel, to se pravi vse, te, bom rekel, ki nekako lekvetirajo na kot jezero, kajakaše, bom rekel, čolnarne, ribiče, niste omenil potapljače. Res, 15 let so potapljači prisotni v, na jezeru samo. Če ne druga, bom rekel, imajo tudi že 10 let, kar izvajajo očiščevalne akcije. Iz jezera, to se pravi tist dan, kaj očiščevalna akcija, smo tudi potegnili do 4 kubike svinarije ven. In smo edini smo, ki smo očistili dno jezera. V tokmu uvednost, bom rekel, sedanji bom rekel ribičam, upravi ribičiji, da smo vsa ta leta, ko sem jih tudi, ko sem bil predsednik, bom rekel, potaplaškega kluba, smo sodelovali z roko v roko in smo dobro sodelovali. Očiščevalno akcijo smo imeli od, bom rekel, od Bistrce do jezera in po jezeru noter, v stvari na dnu, skupenmu jazem in mislim, da smo zelo dobro odnosu bili. Ne vidim pa, da bi pa bili pačano v nekmu, kaj bi rekel, živeli smo v sožitju. Res pa je, da je tudi pačano bilo naveden, ko češ, da potapljači nimajo pačano boje za sabo. Bojo mora imeti vsak, ne, v stvari potaplač, ki je pač gre pod vodo, vleče svojo bojo. Je pa tudi nekaj z prisotnostjo, bom rekel, potaplačev, reševalcev, bo kraj imel pač eno določeno večjo garancijo v sistemu, bom rekel, kakšnih nesreč, ali bi bilo to večja nesreča za ribiškim čovnom ali pa za ladico, če se kaj naredi. Ne? Zabrav prisotnost vseh teh reševalcev bo, v stvari, nezgode bodo verjetno manj tragične. Ne? Po drugo bi pa rekel pa takole, videli smo tudi pač ena, da čas, bom rekel, kar je nekak namenjen za plovbo po Savi od 9. do 18. ure, da ni v skladu, da bi mogel biti v, tako kar je gospa Darja prej rekla, bolj tudi zaradi ribičev. Zdaj prav, ribiči nimajo gmaha, še manj ga moje pa gmaha, ker je vodostaj nizek, ne. In takrat dobesedno se bo že težko srečal, riba srečala s kakšnim čovnom, kakor je, ne. Tako da bi mogli pogledati na ta termin, tudi na, bom rekel, na gojitven sistem, takrat, ko riba se drsti, takrat bi mogli verjetno tudi prepovedati plovbo po Savi, ne. Ne, zdaj zaenkrat bi rekel, da zaenkrat bi imel tok v tok. Hvala.
ja. Tukaj samo ne. Zdaj, ker se tega, ne vem, 5. člena oziroma ta koridorja, ker se prečka, mislim, dejstvo je, da se prečka, ne? Dejstvo je, da se prečka. Mislim, da se ta trenutek oziroma, dokar ni plavni režim, da se tudi plava v tem koridorju, ne? In jaz si res ne predstavljam, ne vem, verjetno bomo mogli, če bomo tlele napisali, da je tudi prečkanje prepovedano, ker če to bo pač tehnično težko izvesti, da ne bodo plavale. Mislim, da bomo mogli ladjarja oziroma tistega, ki vozijo ladjo, enostavno zamenjati z redarjem. Ne? Tako da jaz se s tam lih, mislim, se ne strinjam, da se še to, da to napisamo. Ko se potapljačev tiše, lejte, probo, mislim, da je to pač odlok v plovnem režimu. Tudi s kopalci se relativno oziroma praktično nič ne ukvarjamo oziroma samo pišemo, da je pač plovba prepovedana tam, kjer so kopališče naravna. In mislim, da bomo zelo težko dosegli ta cilj, kot je prej Pavel rekel, mislim, kot smo rekli, prvi 2014, če bomo zdaj kar na enkrat začeli še urejati po ta plače, ker pa bo to stvar treba pač uskladiti oziroma, ne vem, en cel poglavje po ta plačam dodati. Ne, ribiči bi rad savico noter oziroma zaščitili, kot sem jaz zastopal dodatno, ona, čeprav ta trenutek nobene športne plovbe na savice, mislim, tudi športne plovbe ni, ona, tako da jaz mislim, da ta trenutek nima smisel odlok širiti v to smer. Ja, samo še to dodam, ona, kar se savice tiče. S tistem dejanjem, če unesete noter savico, boste v bistvu odprli to savico. Zdaj ta savica ni namenjena plovbi. Če mi to nesemo noter, verjemite mi, da tudi savica je atraktivna, bomo imeli še tam probleme. A ne? Zato smo mi savico izključili. Pa preveč kvalitetna voda, to pa jaz upam trditi, da bi to dal na razpolago komercialni uporabi. Tako da zato ni savice nota. Ne? Gospod Jović. Ja, kar precej pripomb in različnih mnen je bilo, ne? In kar še enkrat podarjam tisto, kar se veže na komisiji, rekel, mi potrebujemo odlok, sam potrebujemo dober odlok, ki bo pač upošteval po največji meri vse uporabnike. Ne. Vse sigurno ne bomo. Ne. In mislim, da je ta odlok zrel, da gre v bistvu v javno razpravo, da dobimo mnenja vseh uporabnikov, pisna, ne tako, da pač neki dajo, posle bodo spet, če za ne pet dni še neki spomnili, zato ko so pozabili, in da upravimo to javno razpravo, dobimo mnenja, se na to opredelimo, bomo mogli upoštevati tudi zakon, tudi vse zakon o vodah, o Triglavskem narodnem parku in še čem se drugom, in pač pripravimo do prvega, kakor piše tle, en odlok, ki bo v redu. In mislim, da je prvi 2014 ta prav datum. Da bi zdaj kar hitel na nekaj, mislim, da ni prav. Kar se tiče tistega, ne, ali lahko nekdo prečka koridor, po katerem pluje ladja, vedete, ta ladja ni gliser. Ja. Mislim, da vsak, ki se poda na sred jezera plavalc, je tako dober plavalc, da se tej ladji komoto makne, tako da, ne vem, to me spomne isto tisto, kakor na kolesarski stezi, zdaj se bodo pa kolesari, pa bodo enega povozili, da bo tam plel, pa ne vem koga. Pa na se zadnje so bile dve nesreče na kolesarsko, to ste se samo dva kolesare zaletela, ker niste znala, niste se mogla zmeniti dubo, po kjer stran vozil. Tako da tlela jaz ne bi kaj preveč. Ja, seveda, nismo opredelili potapljačev. Pa idemo noter. Kopalcev, kako bomo kopalce opredelili? Lahko samo rečemo, da se tam ne smejo kopati. Jaz pa mislim, da je to ena taka, ena tak nudenje, ki se že v bistvu dogaja ta kopanje na Bohinjskem jezeru okoli in okoli, da ne vem, če bi bilo to dobrino blizu oduzeti. Kar se, mislim, to je tudi nejasnosti, kar sem videl zdaj, kar so rekli, mislim, ti fizične ali pa pravne osebe, ki se ukvarjajo z nudanjem
soteskanja in še kaj, kdo bo vzdrževal njihova vstopna mesta. Sam je. Vete, on mora zagotoviti varen dostop noter in varen izstop. On ima tu zavarovan, zdaj ne bo zdaj mogla občina kot upravljavc prevzeti, da bo zdaj tam delala vstopne, ne vem, kakšne pontone, ne vem, še česa drugega. To je pač tako. Mislim, da bodo to druga stvar, pa kar je, mislim, da upam, da bo prednjim došlo drugo branje, da bomo dobili ne samo od ene občine, ampak veliko občin se ukvarja in s plovbo in s soteskanjem, da bomo dobili primerljive cene in bomo se pol odločili govoriti, ker tudi na komisiji za kmetijstvo je bilo, to je predrago. Ne? Ampak, a je res predrago ali ne, pa ne vemo, vse ne poznamo drugih zadev. In še enkrat apeliram na pripravljavca, da ne hiti, da opravi javno razpravo, da pozove vse deležnike, uporabnike tega prostora, da se dogovorimo in pripravimo en odlok, ki bo zdržal in bo najmanj pripomb na njem. Hvala lepa. Zdaj, glede na to, da ste me izvajali, gospod Jovič, lejte, odlok ni nov, no, bodimo realni. Zdaj, svetniki, gotovo se spomnite, takrat je bila direktorca Bernarda Resman, ste že obravnavali. Tik pred sprejetjem sem ga jaz umaknil. Z argumentom, da pač takega odloka v Bohinju ne moramo sprejeti. Ker je preveč interesov. Ker vsak hoče imeti svoj pomol, ja? Vsak hoče imeti svoj koridor, vsak hoče imeti svoj kupalen mest, a ne? In smo ga umaknili. Potem je bilo na seji izražen, oziroma pobuda je bila dana, da je treba pripraviti odlok. In smo šli skos. Jaz sem vam obljubil, v jesen je ta pobuda prišla, da je to zahtevna materija, da ga bomo še enkrat uskladili. Takrat smo ga usklajevali na treh sestankih z vsemi uporabniki tega prostora. Ampak, a veste, kako je ta usklajevanje potekal? Če ne boš ti meni dal not mojega pomola, a ne, potem bom jaz to pa to. Mislim, in taga odloka, ki bo usklajen z vsemi uporabniki, ga ni. Pa je bolj, da ga nimamo. Druga stvar, kupanje. Mi imamo območje kupalnih voda. Razglasila ga je država. Vsi vemo, da se kopajo ljudje okoli celega jezera. Ja, dajmo določiti kupalna mesta. Super. Kupalna mesta, ker druga ne moramo določiti. Kupališča to odpade. Naravno kupališče odpade, ker imajo določene zahteve. Lejte, na Bledu so prepovedali kopale na Mlinam. Primer, na Mlinam. Ko bo lepa nedela polet, pejte na Bled, pa poglejte, a veste, kdo se je tam prvi kopal? Redar. Redar je bil prvi, ki se je kopal v Blejskmo jezero. Zdaj, naredimo v Bohinju to, pa naredimo območja kopanja in da ostalo prepovejmo. Mi smo skušali z odlokom najdeti kompromis med temi udeleženci. Super je bilo danes v razpravi slišati pripombe. Velik tega, kar je bilo danes iznešenega, bomo upoštevali. Zelo velik. Lahko pred drugo obravnavo še enkrat skličemo vse, pa bomo šli skos, no? Pa če bojo imeli še kakšne pripombe, ampak zdaj le vam povem, da bo odlok vsem pisan na kožo, ne bo. Pravnik je takrat rekel, župan, tok ste razdelali, on je pripravil osnutek odloka, pravniški. Tok smo ga zdrmali, da na konci je prišlo ven skrupucalo. Ni bilo možno ne nadzirati, ni bilo možno ne izvajati, ampak mi smo pa pač odlok, a ne? Odlok brez tega, da se dela nek, zdaj pa grdo rekel red, čeprav bo to zelo težko, verjente mi, ljudje so navajen, da počnejo v Bohinju čisto vse, kar jim paše. In ko bomo začeli izvajati odlok, bo ratal problem. V jesen ste sprejeli odlok o javnem redu in miru. A veste? In smo no definirali odvoz čovnov. Kakšni problemi so bili, ki smo čovne pobirali. In to pa klenot smo pa pozabili napisati. V ta odlok paše tudi to, da je treba čovne odstraniti v jesen. A piše? Nisem šel še, tega ne vem. No. Tako da,
Lejte, ja, bomo naredili javno obravnavo, sem za to, ne? Ampak da bojo čisto vse žele šle not odlok, odpade, tudi v zakone ne morejo jeti. No, vam čisto odkrit povem. Odpiram drugi krog prijav za razpravo. Gospod Turh, gospod Zalokar, gospod Cvetek, gospa Ogrin, še kdo? Gospod Turh. Gospod Menskar. Hvala lepa, hvala lepa za besedo. Poglejte, odlok je nujen in potreben. Ta odlok bi bil že kdaj sprejet, če ne bi ljudje uveljavljali lastnih intov. In če bo odlok upošteval to, tega odloka občina Bohinj ne bo imela. Ko se je govorilo o dobrem zakonu, o poštenem, ne vem kakšen, oziroma odloku, jaz vam moram povedati, da ne zakona, ne odloka ni, ki bi bila idealna. Vsak ima možnosti, da se popravi tako odlok, kot zakon, sta živa stvar in se lahko tudi popravlja. In jaz trdno verjamem, da je predlagatelj tega odloka upošteval oziroma želel narediti dober odlok in z moje strani odlok je primeren, da gre nadaljno obravnavo, ker Bohinj, občina Bohinj ga potrebuje. Imel bi samo par pripomb še. Tam kolegica Darja je govorila, kdo bi odgovarjal za, če bi se nekdo na pomolo ponesrečil ali kaj takega. Poglejte, v tem primeru odgovarja skrbnik. Ta trenutek je skrbnik občina, če se bo občina oziroma občinski svet odločil drugače, da bo dal koncesijo, potem bo odgovarjal koncesionar. Za objekte, ne pa za plovbo po vodi. To je velika razlika. Gledam tamle na priporočilo, na sklep komisije za turizem, v šestem členu ste rekli, da se četrta točka črta. Četrta točka govori, plovba je prepovedana v območju urejenih kopališč in kopalnih voda. Res je, da mi nimamo urejenih kopališč in kopalnih voda. Vendar ta četrta točka oziroma četrta alineja šestega člena ne pomeni popolnoma nič. Lahko pa enkrat dobimo urejeno kopališče. Lahko, ne vem. In v tem primeru, če bi ga dobili, potem moramo spremeniti tudi ta odlok obalnem. Ne škodi je pa popolnoma nič, če je ta četrta točka zapisana v šestem členu. Tako da, s pripombami, z dobro voljo, če pa bo to, kar je že gospod župan rekel, če pa bi sklical oziroma če jih boste sklicali vse zainteresirane tu, pa da bi vsako od vseh želje poslušali in uveljavljali, potem odloka ne bo. Nekdo bo prizadet, nekdo bo pa dobil. Je pa odlok temu namenjen, da se vzpostavi malo več reda na tem področju, ki pa je potreben. Hvala. Hvala. Gospod Zalokar. Ja, jaz sem že prej tiste predloge dal za vstopno in stopna mesta, ampak sem enega pozabil prilagati. Ne? Zdaj, recimo, tam sem predlagal, da ta čovnarna se poimensko, aj Svet Janez ali kar je, ampak ob enem je pa, imamo pa en lokal, ki je v, samo en lokal, ki je pri jezeru in zdaj, če je eden v slas čovna, da ne more niti tam ostaviti, pa je ten Ampir, ker ni izstopenega mesta, čeprav je v Navedlju že zdaj en prives, sicer ga zdaj samo eden uporablja, bil je pa ta prives, se je spomnen že v Cajtnerjen, in da bi se tudi tist prives vključil not, da pa če kdo gre na pijačo, pa to pa un, da bi v bistvu tudi ta prives bil not, se pravi, jaz predlagam te dve nove mesti. Je pa tako, sicer mora pa imeti dostop, kar je že prej bil minjen. Škola je nazaj, ki šel že župan ven, ali jaz sem vse enmo jaz porekan z mojega stališča, tako odlok bi mogel začeti zdaj veljati. Jaz vem, jaz sem bil na lep pogled, ne glede, kdo bo rekel, a on svetnik ali ta. Ta odlok se tri leta že pripravlja. Tri leta se mi, grem staviti
do novega leta, če ga pripravljamo. Ne bomo čist točno odlok, ga bomo drug leto vse en spreminjali. Ker bo prišlo, se ni treba smeti, se tako pride, ne, ker ne bo vsega žena bo zajel. In če bi mi letos začeli s tem odlokom že izvajati, kaj bo potrebno? Gor na naklov glav, grejo režijski obrat, zbije, pomoli, je narejen dva, tri dni, je pa zadeva rešena, tam imaš rešeno, bok privezan oddeš. Zdaj, in jaz... Stopno mesto, da se je spomno. Ja, vem, ampak je treba ga urediti, ne, zbijaš pomola, začneš, ampak, lej, mi z leta v let prekladamo, se zgovarjamo, ne hiteti, zato, da bo čist dober odlok, obenem pa tudi narod teče, ne samo, ker tist hitenja, tista počasnost, tudi nikamer neč podobna. To je moje. Gospod Cetrk. Ja, tukaj bi se jaz strinjal, da tam, kjer je že se izvaja, oziroma se je v preteklosti izvajala ta dejavnost, da naj tam vseeno ta točka bo napisana. Če nek počas bomo tako razrečili, da ne bo mogoče nikjer ali pa na zelo malo mestih prestati. Drugo, kar me manjka mi tukaj v tem odloku, ali je bilo namenoma spuščeno, je pa ena stvar. Se pravi, politika, kaj želimo tudi s tem odlokom doseči. To pomeni, ali mi želimo Bohinjsko jezero, ki bo vse mogoče plastični čovni gor, ne? Ali želimo tudi ohranjati en tradicionalen značilni čovn, to so leseni, ne, ker je ta struktura, se ga imate noter napisanga. Ampak niti enega ukrepa pa ni napisanga in to predlagam, da je, da je napisan ukrep, ker ga nisem opazil, no, čeprav sem pregledal odlok, da bi na en način, kdor se od Bohinca, vemo, da se celo izdeluje tak čovn, a ne pri Fužini, tam pri Stojkotu, in da bi poskušali to izdelavo in uporabo tega čovna, ki je tako značilen za Bohinjsko jezero, ohranjati, tako da bi to pristojbino določil, jo znižal za 50%. Glejte, s tem mi pokažemo en odnos občine do tega, kaj želimo na tem jezeru. Vidite, to je edini razlog, to pomeni, da mi bi radi, da bi en tak značilen čovn, vi kar pogledajte, če gre razglednica v Bohinju, v Bohinjskem jezeru, vedno pokažemo ta čovn, a ne pa gor recimo ljudi na tem čovnu. In to je ena tradicija, tako kot je na primer na Bledu, ne, pletna, tako je v Bohinju ta čovn. Sigurno vsaj 50 let je tak, verjetno je pa še veliko dlje časa tak. In zato bi jaz predlagal, da v tem drugem branju na en način to mojo pripombo upoštevati, pri pripravi upoštevate. Se pravi, da občina z eno naklonjenostjo gleda na ohranitev take vrste čovna in prosim, da se to zapiše. Ne, na en ali drug način se je to že bilo napisano, ampak ne vem, kako da je iz tega zdaj izpadlo. Čeprav je tak čovn omenjen, ki mislim, da je nosilce ne, tradicije čovnarje na Bohinjskem jezeru. To sem želel samo dodati. Ja, zdaj, ali jaz nisem prebral odlok, ali pa ga vi niste, Joža? Ne, lahko, da nisem videl. V tem odloku piše lesen, čovan, iz katerega je razvidna struktura lesa, je uporaba brezplačna. Se ne plačuje, ker je namen tega odloka tudi to, med drugimi, da se pospešuje, ker je tega že relativno zelo mal, je pa res, da so taki čovni zelo dragi, ne? To je tudi treba vedeti. In tle po tem odloku so oproščeni pristojbine oziroma kakršnega kol plačila.
Hvala lepa, župan, to je dobro pojasnilo, kar me veseli, da je tako samo, a mi lahko številko člena, preden jaz prijem do tega. 30. člen ima prednosti, 35. člen imajo, sem to iskal. V tretjemu imajo prednosti. No, daj poište, naprej ima gospa Ogrinova beseda. Dobro, hvala. 37. člen, spet lesene čovje. Prednosti. Nacionalne lesene čovje. Če nima gradiva. Prosim, gospa Ugrin. Ja, hvala za besedo. Jaz, moj mnenje je tako, da vsekakor se verjetno mora narediti en red na teh vodah, kaj ti v predhodnih razpravah je bilo, kaj, kako, komu, kaj pobrati, v glavnem, zdaj sploh nič nimamo od tega. Plujejo po naših vodah vsi raftingi in verjetno noben nima od tega nič. Jaz sem za to, da se uredi, ampak kar me pa tukaj, prosim za pojasnilo, ne vem, kako je to mišljeno, polno nekih predpisov, režimov, obveznosti, kako se bo ta odlok dejansko izvajal, prišel v življenje. Tukaj pri vsebini odloka je ena alineja prikaz območja kopalnih voda in se naprej kar opredeljuje odlok. In se naprej nanašam na 5. člen, kar je bilo že tudi govoro, glede plavanja v obalnem, v, da je prepovedano plavati v koridorju te ladje. Ampak mene pa konkretno zanima, kako bo en plavalc, ko pride z kolesom v Bohin, se se vstal na klo glav in začne plavati. Kako bo on vedel, da je pri nas odlok, ki pripoveduje plavanje v koridorju? Hočem to povedati. Prosim, način, kako bo način obveščanja teh turistov, domačinov, da bodo seznanjeni s tem odlokom. Ker mi lahko tukaj naredimo, ne vem kaj, kakšno doktrino, ampak če med ljudi, ne vem, kako boste to izvedeli. Druga stvar, ko me zanima, je glede reševanja življenja in premoženja. Torej, kako je to organiziran? Jaz se oproščam, ampak z tega odloka nisem razbrala. Mogoče bila en člen, kdo, kaj, kako, a ne, se to je pomembno. Kdo izvaja, kako, ne vem. Kdo je za to odgovoren? Kje je neko mesto v reševanju? Kam se, ne vem, to je to. Potem je v 10. členu, 3. alineja, pri urejenju vstopu izstopnih mest je poleg določb tega odloka potrebno upoštevati druge predpise. Mogoče bilo fajn, katere predpise? Ali samo ta zakon, ki ga prej citirate o plovbi in celinskih vodah, ali mogoče kakšen drug? Potem je... Ja, ne, ja, dober, ja. Potem me pa zanima vse te stvari, red v pristaniščih, vse te stvari nadzira občinski redar. To je dodatno delo. Kako to načrtujete izvesti? Ali boste novega redarja, ali bo dodatno delo, ali bo to zmogel? Kako vse to kontrolo načrtujete izvajati? Ali bo na vstopnih točkah, ali izstopnah, ali bo plul po Savi Dolinki, Bohinki, kako bo to izvajal. In tudi zanima me, kako bo, seveda, tudi te označitve, vse to, kako bo dejansko v življenju to bilo. Počakaj, da noben ne poslušam. Vsi si zapisujete, tam, da si župan pa to. Potem me pa zanima tudi še... Kako, tukaj čakajte, sam da najdem ta člen, kako bote zaščita pred tuje rodnimi vrstami, kako bote to izvedli ta nadzor? Prepovedana je plovba
plovilom, ki niso očiščene tako, da je onemogočen vnos tuje rodnih vrst v celinske vode. Kako te to izvajali? Kako? Ne vem, jaz se ne vem. In tudi tukaj, če gremo še nazaj na 38. člen, prodaja dovolilnic. Zopet nekdo, ko bo s kolesem prišel, ne bo imel interneta, prišel bo, ne vem, čistko v Bohin, kje, kako bo on vedel, kje lahko dovolilnice kup, da ne bo povezan z internetom, ne bo šel na turizem Bohin, ne bo se oglasil na občino Bohin, kako on to sploh vedel. Informiranje, zanima me. Se dogaja tudi to, ne, ker je to. Skratka, kako bo ta odlok uživel v praksi in še 45. člen, tudi to občina razpiše koncesijo, kar je bilo že povedan, da ni razbrat neke vizije, ali se bo dejal koncesijo, komu, kje, kaj, bilo fajn tudi neko vizijo in še četrta alineja, piše, občina mora za ureditev infrastrukture predhodno pridobiti potrebna zemljišča v last in pridobiti na njihovo stavno pravico. A ne? Torej, logično, da zdaj le ne more v parih mesecih to stopiti ta odlok v veljavo, to je meni čist logično, ampak a ste mogoč, imate kakšno ceno stroškov, koliko to nas bo koštal? A ne, to je to. Ja, aj dost. Hvala, gospod Ogri. Grem od nazaj ke ven. Prvič, koliko nas bo to koštalo, vam jaz ne moram povedati, ker je treba narediti projekt. Imamo idejni projekt, iz katerega, vam bom rekel, je groba ocena 200 tisoč evrov. No? To je čovnarna pa privezi. Ampak točno oceno bo pa dal projektant, ko bo delal izvedbeni projekt, oziroma tist, ki bo pač zadevo računal zdaj. Če ne bom slučajno se ogovoril, vam pa je, prvič, kar je, kako bojo Bohinci to vedeli? Kako bojo Bohinci zvedeli, da smo mi sprejeli odlok? Čakajte, rekli ste tudi Bohince, Bohinci bojo to zvedeli, ko bojo prebrali bohinjske novice, ki pride vsako hišo, ker je uradni vestnik, ker so not določbe in vsak Bohinc to lahko prebere. Lahko prebere, lahko pa ne. Kako bojo drugi zvedeli? A ne? Vsi, turisti. Seveda, bokle so turistične agencije. Vse imamo Zavod turizem, imamo turistično društvo, imamo LD turizem, a ne Darja, in te ljudje, ko bo odlok seveda sprejet, povzemajo določbe in člene tega odloka in bojo turistom to razložili. Verjemite mi nekaj, če vi pričakujete, da bo v prvem letu ta odlok zaživel optimalno, ne bo. A ne? Seveda bo postopoma. Poglejte, tudi na Soči ni bilo to v enmo leto rešen. Ampak se je postopoma reševalo, ampak začel se je reševati. A ne? A se tudi odlok o prometnem in obalnem režimu, ki smo ga sprejeli leta 19, še mislim, da je bilo 98, 99, a ne, je prvo leto prinesel ogromno problemov, pa ne vemo, pa ne znamo, eni še danes ne vejo, veste? Še danes ne vejo, da je v Bohinjo treba parkirnino plačati, pa vela že 10 let. Na, tako, 14 let. Tako da, ker se obveščenosti tiče, mislim, da ne bomo šli s tistem, da se to pa zdaj kar more, ne? Ampak bomo šli postopoma. Informiranosti tudi redarji, ki bojo nadzirali izvajanje tega odloka, bojo pač razporeditev svojega dela tako naredili, da to je njihova stvar, kako nobenega dodatnega ne bomo zaradi tega zaposlili, en dan pač bojo nekje manj nadzirali parkirane, pa bojo tist dan nadzirali odlok o plovnem režimu. To je njihova stvar, oni so pač dolžni izvaja oziroma nadzirati odlok. Kako bojo organiziran, je to stvar vodstva oziroma tistih, ki bedijo na tem. Mi imamo kar nekaj redarjev na Bledu, bo pa kakšen dan, kakšen več prišel Bohan nam res na Bled, pa bojo klele trije redarje ali pa dva redarja, tako da se bo odlok izvajal. Ne želimo še enkrat podarjati, kar, ko bo odlok sprejet, naslednji let pa kar štrafati vse po spisku. Ne. Uvajal se bo. Ampak po 3-4 letih, pa jaz upam, da bojo vidni rezultati. A ne? Nikakor ne gre za to, da želimo nekoga zaradi tega, ker se zavedamo tega, da bo to zdaj malo zašumelo v Sloveniji spet, a ne? Au, zdaj so pa Bohinci spet sprejeli nekaj, kar bojo kasirali. A ne? To morate vedeti. To bo efekt tega, če se bo to sprejeli. Ampak konc koncev,
je pa čas, da se to začne dogajati. Ker se tiče reševanja iz vode, še enkrat podarjam, Bohinjsko jezero nima uradnega kopališča. Ima območje kopalnih voda in znotraj tega se ljudje kopajo. Kopajo se pa okrog celega jezera in kopajo se na lastno odgovornost. Če se pa ladja prebrne, imamo pa organizirano civilno zaščito in potaplače. Že prej, no, mislim, vse se, po moje se po kmečki logiki ve, da če se ladja prebrne, da ne bojo šli reševati planinci, ker bo malo težko, da jih boš pripeljal do ladje, ampak bojo šli usposobljene ekipe reševanja. Mi zaenkrat imamo tudi pomoč z Bleda, pred leti sta se utopila, primer govorim, pod ledom sta utonila dva, ki sta pač na svojo odgovorno šla pod led in sta pač žal tragično preminila. So bili reševalci v momentu, ampak dosti hiter so bili reševalci, potaplači tam, gasilci so bili tam. Skratka, ko se pojavi nesreča v občini Bohinj, se alarmira. Alarmira se pristojne preko centra za obveščanje in center za obveščanje pač pozove tiste, ki so za to pristojni, da rešujejo iz jezera. Še enkrat pa poudarjam, kopanje v Bohinjsko jezero je na lastno odgovornost. Ko pa bo dana podlaga, da bo neko naravno kopališče, jaz tudi upam, da enkrat bo, ne? Ker zdaj tam, ki bi mogli biti, imamo probleme, zahteva pa to tudi eno infrastrukturo. Ne? In ta infrastruktura tam mora biti, če ne druga, mora biti nek objekt, ker se lahko shranjeni rekviziti za reševanje, en straniče mora biti, ene stvari mora biti urejene. Ne? In dokler pa tega ni, se pa žal Slovenci in Slovenke, gostje Bohinja in goste Bohinja kopajo na lastno odgovornost. In to bomo tudi napisali. Sej, če nekdo v to ne, ta prvo vprašajo, kdo je kriv, ne? Prosim? Ja, tako je. To je vaša pripomba, jo bomo upoštevali. Ja, v redu, bomo napisali. Ok, nisem kaj pozabil. Gospod Mencinger. Jaz imam pa samo na vprašanje od 12. člena, nekaj ne razumem. Tam piše, v pristanišču in na obali je prepovedano puščanje plovil izven mest, ki so določena za privezovanje in hranjenje plovil. Pa me zdaj zanima, kje je dovoljeno puščati čovne izven vode. Samo to. Uradno nikjer, ne? Se pravi, vsi, ki so tam izven, so prepovedani. Potem ni čakati treba do 1. novembra. Ja, ne, nekaj bom povedal. Ne. Zdaj ne vem, če poznate razmere, ampak v jesen, pa ne samo v jesen, poleti je to prav intenzivno. Jaz to gledam, kako so v krogbuku prevezan kanuji pa kajaki in to je na taka lepa podoba, ker se zdaj že vsak lasti svojo buku in če je nekdo prišel s kanujem, ne, potem po prenehanju rekreacije kanut pele domov. Ali pa naj plača to, kar je podlogo, tako. Potem bi mogla biti pa tam tabla, da je prepovedano puščanje, kako popelje? Zato, še enkrat povdarjam, a bomo imeli same table okrog Bohinjskega jezera, da se nam bo zmešali. Še odloka nismo sprejeli. Zato pa predlagamo, da sprejmete odlok, da date pravno podlago, da bojo lahko ljudje, ki izvajajo nadzor, to tudi delal. In če ni odloka, ni pravne podlage, da lahko nekdo ukrepa. Edina pravna podlaga za odvoz čovnov, ki se je letos izvršila, je bil odlok o javnem redu in miru, ker ste svetniki to sprejeli v okviru odloka in se je to lahko izvajali. In zato predlagamo odlok o plovnem in obalnem režimu, da bojo lahko te stvari delali, da bojo imeli podlago. Dobar, s tem smo zaključili razpravo. Lahko, ja. Samo to vprašanje še. Torej, 2014 bo odlok v veljavi in bo neko testno obdobje. Ja. Torej, ali se bodo pobirale te pristojbine, ali se bo kaznoval, ali se ne bo kaznoval, kdor ne bo imel?
Poglejte, usmerjali se jih bo. A kdor bo imel, bo imel, kdor ne bo imel, pa ne bo imel. Pač neko umestno obdobje. A kako, ne vem, kako to funkcionira. Gospa Ogrinova, mi bomo ljudi od začetka, redar ne bo pršuke, pa bo rekel, mi bomo zdaj odlok, zdaj te bomo pa štrafali. Ampak bo šel gospodo in bo rekel, prostite, prišli ste s svojim čovnom, od 1.1.2014 veljava v občini Bohinj odlok o plovnem in obalnem režimu. Prosim vas, dajte si pridobiti dovolilnico. A ne? Ampak po dveh letah, naslednjičkov pa prišel, pa bo isti. Čakajte, o ja, brez skrbi. A vam zdaj le nekaj povem, gospa Ogrinova. Prašte redarje, vam povejo iz glave, kjeri so redni kršitelji odloka o plovnem oziroma o prometnem in obalnem režimu. Iz glave vejo. Pa sej so mal pa so intelektualci, tudi redarje, niso glih sta zadnjega. In če bo pa naslednjič prišel, ne, pa se bo naredil, bom rekel po domače, ja, bureka, ne, potem bo pa plačal, ne. Tako si jaz pač to predstavljam. Okay. Predlagam, da občinski svet sprejme sklep. Prosim, obrazložite glasu. Ja, bom, ker, lej, poslušal sem tole debate do konca. Jaz bom tole bom podprl ta odlok. Samo za moje pojme bi, zdaj sem poslušal tole končno debato, drugače se ne bil niti oglasil, ki bila. Zdaj, mi bomo sprejeli super odlok brez problema, ker ga bomo zdaj sprejemali šele konc leta, potem bomo imeli pa prehoden obdobje. Potem prehodenega obdobja ni več. Če bi odlok začel, koj zdaj veljati, imaš že dober prehoden obdobje, ne, ker bomo pa odlok sprejeli, kot smo prej rekli, super, potem ne bi smel biti, bom pa glasoval za to lebrano. Ne, to moram komentirati. Bom zelo kratek, no. Lejte, vsak odlok, ki se ga sprejme, je treba izvajati. Prehoden obdobje. Kaj, zdaj začnemo ga izvajati, pa bo prehoden obdobje. Jaz sem že razložil, na kakšen način bomo to zadevo izvajali. Ampak za Boga, zdaj pa nekaj povedal. Odloke je treba izvajati. Zakone je treba spoštovati. In če bomo zdaj začeli, Pavel, se držati odloka, potem bojo polet turistih, bojo prišli v Bohan, prišli samo enkrat. Ne, ne bo. Jaz sem povedal način, kako ga bomo uveljavljali. Kaj jaz pojasnim? No. Lej, gre za organizacijske zadeve, gre za nalepke, ne vem, gre za obveščanje, gre za nkup zadev, ki bomo mi zdaj v sred sezono spravili v Bohinjski jezer in Darja bo imela vsak dan goste, ki se bodo na to pritoževali, mi pa pohnu telefonov. In jaz ne vidim razloga, zakaj se ne pustili, res ga ne vidim razloga, zakaj se ne pustili cajta do začetka 2014. Da nagovorim o vseh stvareh, ki se nam jih danes naštele, zdaj ne vem, a smo se zavezali za javno razpravo, mi še čisto nisem jasno, ampak če javna razprava bo, sem tudi pripričan, da bo skoraj nujno treba opraviti še enkrat prvo branje, ker drugače bomo imeli ogromno tehničnih problemov. Ja, pa moramo zdaj zavrniti zadevo, v prvo branje. Kaj je zdaj? Ja, prvo branje ne moramo imeti še enkrat lazen, če se občinski svet odloči, pa zadevo vrne v prvo branje. Ja, ne vem, mislim, jaz bom predlagal svoj predlog sklepa, posebej pa odločite, konc koncov imate pa svetniki tudi. Ja, sej to sem obljubil, da bom kot predlagatelj, a lahko nekaj. Gospod Jović, prosim. Jaz sem predlagatelj odloka in imam pravico vmes med fazami poslušati če kjerega in kot predlagatelj dodati zadevo not, a ne? Ne delajmo pa tega, da tole spet vrnemo nazaj, ker jaz imam res že dosti tega odloka, res ga imam dosti. Tokrat smo ga že imeli, zavračali smo ga, zdaj ga imamo spet, čez pol leta bo spet krval za koga ni, odločite se svetniki, jaz predlagam, da sprejmete sklepe. Občinski svet, občini Bohinj, sprejme odlok, v plovnem režimu v občini Bohinj v prvi obravnavi, kdo je za?
Predlagatelj je v skladu s četrtim odstavkom 79. člena poslovnika pripravi predlog odloka o plovnem režimu v občini Bohinj za drugo obravnavo. Kdo je za? Hvala lepa. S tem ste sprejeli prvo obravnavo odloka. Prehajamo k točki 3, tehnični popravek 14. člena in obvezna razlaga 18. člena odloka o prostorsko-ureditvenih pogojih za plansko celoto Bohinj. PUP, planska celota Bohinj. Prosim, Branimir Rozman, da podaš obrazložitev. Dobar večer, pozdravljam. Tehnični popravek in obvezna razlaga se nanaša glede na kmetijska zemljišča in na novo uredbo o zahtevnih in nezahtevnih in enostavnih objektih, kjer je izpadlo ime nezahtevni objekti iz našega našega odloka. No. Tako da, da bi uskladil čistopis z odloki, da ne bi imel na upravni enoti so zdaj problemi, ker ne more izdajati dovolen za nezahtevne objekte. Ne. Obenem bi še dodal novo točko, kjer bi za poseg na kmetijskih zemljiščih je bilo potrebno pridobiti pozitivno mnenje kmetijske svetovalne službe. Nanaša še tudi to glede na zakon o kmetijskih zemljiščih, kjer je prišel nov zakon in tega ne omenja. In so največji problemi so na upravni enoti, ki ne morejo izdati gradbenega dovoljenja. Tako da gremo nasproti upravni enoti, da bo lahko ona recimo odločila in da se bo točno vedelo, kaj se dela na kmetijskih zemljiščih in kaj se sme in kaj se ne. In to kmetijska svetovalna služba, gospod Jovič, zelo dobro ve, kaj se sme in kaj se ne po novi recimo uredbi. Ne. Tako da ne bi prišlo do nekih zapletov, izkoriščanj in tako naprej, ki se dogajajo na kmetijskih zemljiščih, sploh po tej zadnji novi uredbi. Ne. Tako da bi bili mi kako bi rekel, kriti, pa popravna enota bi bila tudi, recimo, krita glede izdajanja teh dovoljenj. Jaz bi samo to, recimo, kratko, da ga ste imeli pa vse noter obrazložen, zakaj se gre. Dobro, hvala lepa. Jaz bi samo k temu še to dodal. Zdaj, ne vem, se poznate polemiko, ki teče zadnje čase zaradi uredbe, ki jo je sprejel sicer še prejšnji minister, gospod Črnač. Jaz bom svoje mnenje povedal, meni se, ko bom rekel, ta zadeva zdela dobra, kljub temu, da je v Sloveniji nastala cela galama zaradi tega. Bistveno je poenostavil neke stvari, za katere mislim, da je prav, da jih je poenostavil. In seveda so se združenje arhitektov in vseh ostalih, ki fino računajo ta zadeve pri strokovnih pripravah za kakšen gradben dovoljenje, upirali temu. Dejstvo pa je, ne, da je ta uredba dala podlago marsikomu, da je lahko naredil tist, kar seveda uredba dovoljuje. Je prišlo kasneje do poprave te uredbe, ker je mogoče bilo malo nejasno in ta poprava se je nanašala na zadevo, kjer je možno, govorim, možno postavljati nezahtevne in enostavne objekte na prostorih, ki so definirani z planskim dokumentom občine, se pravi s PUP-om, ne moreš kar na kmetijsko zemljišče postaviti vsega, če ni skladno z uredbo. Tako da ta uredba je bil en velik korak naprej, da se določene stvari lahko naredijo. Je pa res to, kar je rekel gospod Rozman, ne? Pri teh zadevah je vseh treba dobiti neko soglasje. In če je kdo pristojen za kmetijsko zemljišče pri tem, je to, ja, gospa Ogrinova, nisem si jaz mislil, tako je, je to pač kmetijsko svetovalna služba in jaz mislim, da je to prav. Bistveno pa ne bo to slabo, ker mislim, da je prav, da ima nekdo tudi roko nad kmetijskimi površinami in to je gotovo kmetijsko svetovalna služba. Tako da to, glede na to, da se kar vloge so na občini za to, da za te enostavne in nezahtevne objekte. Treba je povedati, da ni tako preprosto, da se lahko kar gradi, ne? Ni resa, ne? Vi morate za nezahteven objekt pridobiti čezmeram nezahtevno gradbeno dovoljenje. Ta mora vsebovati to zdaj, če je v področju varovanem območju, mora glihko pridobiti soglasja pristojnih inštitucij, Zavoda za kulturo,
Zavoda za naravo oziroma Triglavskega narodnega parka. Izven teh območjih je mogoče malo lažji, ampak dejstvo pa je, da je res bilo smešno prej, da si nekdo postavil uto na, ne vem, na svojem dvorišču, pa je mogel za to imeti gradben dovoljenje. No, mislim, to so bile res. In ta razprava, ki je bila v javnosti, je bila po moje mal neodgovorna in mislim, da se je bolj to nanašalo na to, da se je en ceh, pa z vsem spoštovanjem do njega, dvignil zaradi tega, ker so je malo prikrajšal prihodek. No. To je moje mnenje. Bi pa res predlagal svetu, da seveda po razpravi ta sklep podpre. Prosil bi stališče Komisije za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost in gospodarsko infrastrukturo. Po razpravi komisije je sprejela sklep, občinski svet občine Bohinj ne sprejme popravek 14. člena, obvezno razlago 18. člena odloka o prostorskih ureditvenih pogojih za plansko celoto Bohinj. Rezultat 7 za, 2 proti. Hvala, stališče statutarno pravne komisije. Statutarno pravna komisija je predlog preučila, mi smo eno manjšo pripombo, sicer pa rezultat glasovanja 5 za. Hvala, odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Jovič, gospa Matilda, gospa Ogrin. Prosim, gospod Jovič. Treba je pa tudi dati ene pogoje, kdo lahko to postavlja, ta objekt. Drugač, je zelo težko izdati mnenje, ali negativno, ali pozitivno, če nimaš nobenih pogojev. In mislim, da bi treba napisati, da gradnja pomožnih kmetijskih objektov je dopustna za kmečka gospodarstva, za kmetijo, ki obdelujejo najmanj en hektar kmetijskega zemljišča v uporabi. To mislim, da je zelo nizek kriterij, ampak vsaj en kriterij je. In govorim o zemljišču v uporabi. Ne, iz tega, da je... In še druga stvar je, ne, če to napišemo, mora on v uporabi imeti ta zemljišča, ne da oddaja nekomu drugmu, on bo pa rekel, jaz pa rabim mora imeti, ne vem, slik. Ne. Če ti ne obdeluješ, ne rabi senika. Ne. Mislim, da bi bilo to treba dodati. Ker druge, kako ti povem, kaj imajo po drugih občinah, ker so pa vzeli v bistvu primerljive površine in bi v občini Bohinj ne bi smel pol nobeden postaviti nezahtevnih objektov. Ne. Glede to, da pa ostane kriterij, da lahko postavijo nezahtevne objekte, kmetije ali pa kmečka gospodarstva, kakor tukaj piše, ki obdelujejo najmanj en hektar kmetijskih zemljišča v uporabi. To se pravi je ali kot travnik, ali liva, ampak mislim, da to bi mogli biti na to. Moral bi imeti en... Tudi gost. Ne, kmetijsko zemljišče uporabi, kmetijsko zemljišče uporabi, gost pa ni kmetijsko zemljišče. Zato pa obstajajo gozdna in kmetijska zemljišča. Kmetijsko, gost ni kmetijsko zemljišče uporabi. Če govorimo o kmetijskih pomožnih objektih, če pa govorimo o gozdarskih pomožnih objektih, pa jaz nimam pristojnosti, ima pa gozdarska služba to pristojnost, Zavod za gozdove Republike Slovenije. Dobro. Ok, hvala. Gospa Matilda Arh. Glejte, kakor sem zdaj jaz tole razbrala, kakor sem zdaj poslušala, uvajamo mi samo to v Bohinju. Nikjer v Sloveniji. Zakon, veljavljen zakon o kmetijskih zemljiščih ali katerikoli drug predpis, ne predpisuje, da je potrebno za posege na kmetijske zemljišča pridobiti mnenje kmetijske svetovalne službe. A mi bomo pa to vedeli. Poslušajte. To se pa ne moram strinjati. To je pa nekaj, kar na Bled bojo že lahko v lescah, v Bohinju pa ne. Ja, svetovalna služba bo potem odločala, a to bomo mi sprejemali, če je zakon. Mi se moramo zakon držati. Jaz to ne podpiram in ne odobravam, da ne more nekdo, če ima kmetijsko zemljišče v lasti, torej en nezahteven objekt postaviti. Brez svetovalne se zato je pa upravna enota, ki bo o to določila. Ne, da bomo mi, ste rekli, upravne enote v pomoč.
Kaj bo pa bled? To mi v Bohinju uvajamo v Bohinju. In bohincem onemogočali eno enostavno zadevo postavljati. Ja, čate, kaj pa se gremo? Kdo se je pa to sploh zmislil? Če ne bi spustil tele besede ven, resnično, če ne bi spustil besede, ne zahtevno, ne, ker moramo ta poprav tehnični narediti, ker ste pač se pride do napake, ste pa izkoristili, da bomo pa še z obvezno razlago to spremljali, da bomo bohincem nekaj. Lepo vas prosim. To, zdaj pa že v denga hektara obdelovalne, pa da vem kaj še vse, lepo vas protam. Prosim, če svetniki to podpirate, svojim domačinam bohincem, nekaj, kar zakon ne to predpisuje, ja pa se pose, ja pa imemo v svoje bohinjske zakone. Še ki druzga, republika zase se smo že tako z vsem na najslabšem, lepo vas prosim. In ne nazadne, tudi če kdo nezahteven objekt na svojem zemljišču, ja pa ne ga. Pa poslovno da, ali pa sno, pa leži pa zebre, če so svisle, ali karkoli. To je moja, jaz ne podpiram in ne bom podprla. Gospa Ogrin. Ja, glejte, jaz se tudi zelo strinjam s gospo Arhovo. Kje smo v Bohinju? Zakon točno opredeljuje o kmetijskih zemljiščih in je napisan, da ne predpisuje, da o tem daje kakršnekoli mnenje, ne pa še zdajle, ki je gospod Rozman, ko sem ga poslušal, rekel še pozitivno mnenje. Kmetijsko svetovalna služba. Kaj so naloge kmetijske svetovalne službe? Dajanje soglasi, ali bo to, torej, da razbremeni upravno enoto? Se na upravni enoti so zato plačen, usposobljen, da presodijo, ali lahko dajo dovoljenje ali ne. Ne pa zdaj, da bo res, to je noro. To je noro, jaz ne vem, ko bo tale? A lahko do konca? Glejte, ta kmetijska svetovalna služba, torej bo povečan obseg dela. A se predsednik kmetijsko-gozdarske zbornice, gospod Cveto Zupančič, s tem strinja, da se mu poveča nekemu oddelku v Bohinju naloge? Pa se to je dodaten del, obremenitev, kar tako. S tem tudi jaz, glejte, bi rada slišala Cveta Zaplotnika, če se to, a za Zupančiča, če se s tem strinja. Mislim, to je pa res nedopustno. In zdaj, kaj pa je kmetijsko svetovalna služba, da bo o tem odločala, o tem postopku? Kje je pravna podlaga? Nijo. Sami se nekaj zmišljujemo. Tudi jaz sem očitno proti, zakompliciramo stvari, že tako vi župan pravimo, te ne komplicira, dajmo narediti, dajmo nekaj, kjer je interes, je tak, kjer je pa to. In ne vidim smisla, ne vem, kaj bomo s tem. Zakomplicirali. Pa si na upravni enoti so za to usposobljen, imajo zakone in oni tudi na upravni, kakor je Brane Rozman dal razlago, da bo potem v pomoč upravni enoti, ker kmetijska svetovalna služba pozna zakone. Ja, se jih upravna enota mora ta prva. Tako da jaz sem očitno tudi proti in tudi glede popravka, jaz sem šla na spletno stran gledati in jaz sem videla, da je na spletni strani 14. členu beseda in nezahtevnih. Ne vem, mogoče je nekaj, zelo ne morem še enkrat preveriti, ampak to je not, kar sem jaz gledala. Ne vem, a se mi neka druga spletna stran podpre. V odloku sem jaz videla, da je not, mogoče se je, ne vem, kar imate na spletni strani občine, je piše not. Tako da, glejte, to... Rada bi te odgovore in, ne vem, meni se zdi absurdno. Brane, daj, prosim, odgovor. Ja, lejte, nezahtevni so objekti, lejte, mi lahko ne spremo in to povem, da nezahtevnih objektov ne bo, ker jih ne v odloku. In se ne bojo mogli delati, ne? To je, lahko tudi tako naredimo, ne? Ne spremljate, pa se ne bo. Si zakon za nezahtevne. Ja, nego. Čak. Stop. To ni res. Ne. Zdaj me dost. Prvič, kar je na državi zakonodajalec predpisal, kaj nekdo potrebuje za to, če hoče postaviti nezahteven ali enostaven objekt. Velja za celo državo. Za Bohinj velja v dveh tretjinah še soglasje
Napisal pa je, da more pridobiti seveda v varovanih območjih, govorim, varovanih območjih, tudi soglasje pristojnih inštitucij. Jaz osebno mislim, da tega ne bi bilo, da bi lahko tudi občina bila tista, ampak ker država more pač rediti svoje birokrate in daje svojo moč, ne, in zaradi tega imamo Bohinjci še enkrat teži posel. To je moje mišljenje. In če je država sprejela uredbo, se mi moramo držati tistega, kar je sprejela. In znotraj tega zakona oziroma uredbe lahko izvajamo samo tist, kar zakon določa. In lejte, čakajte, da obrazložim. Zdaj še nismo govorili o tem, komu glasovali. Samo še enkrat vam hočem povedati, da moje mnenje, lejte, jaz se ukvarjam, oziroma občinska uprava se ukvarja s konkretnimi problemi. Človek, domačin, pride, rad bi postal to pa to. Zdaj, če ima srečo, da ni v TNP-ju, ne, potem mu lahko še nekako pomagaš. Če ima pa to veliko srečo, da je v TNP-ju, ne, pa mu pa ne moreš pomagati. Pač tako je. In to se leta in leta. In mi smo res včasih bolj papežkovski od papeža. Ne? In zato mislim, da se te stvari je treba zgovoriti. Drugi krok prijav za razpravo. Jović, Cvetak, Arh, Zalokar, Cesar, gospod Urh, prosim, Jović. Da kmetijska svetovalna služba ne smetet mnenja, po redu se je stupno. Ampak, bom tako rekel, ne, če greste gledat, ker tisti, ki imate internet, ne, pa pogledajte, kašen je odlok občine Bled, kašen je odlok občine Radovljica, Jesenice in bote videli, kaj so pa oni povzeli. Ne? Gospa Matilda Arha. Jaz bom pa vas zdaj vprašal, kakšno pravico imate vi se neki jerkat, če v šoli neki napisajo. Se so tam vsi strokovnjaki, se jim zakon dopušča, da to delajo. Vi pa jemljete pravico in govorite neki proti. Se mi tako, ampak gledajte, meni je prav vse, če vi tole noter ne napišete. Jaz bom mesto zelo vesel, ker mi ne bo treba o nečem odločati. Ampak bom pa zdaj nekaj pogledal, povedal. Pejte si ogledati stanje, kakor še nje, zdaj, ker pač tega ni bilo treba. Kaj stoji na Dobravi? Pomožni kmetijski objekti. Kaj je noter? No, če vi razlagate, da so svisli za to, da imate noter poslo, pa ja, ste rekli tudi, ja, poslo ste rekli, ja. In ne vem, če je za to, svisli niso za to, ne. Pa svisli tudi niso za to, da kakšen rajfen kven zrase, ne. Pa tega je kar ogromno. Sej ne bom, gledajte, je pa ena druga stvar, bo pa to urejala inšpekcija. Ja, in bo podirala. Ampak pol bote spet, bo priletelo sem na občino, ja, a zdaj pa mi podiramo vsem to ljudem, ki so pridni, ki so kakor denarje not vložili. Men, bom tako povedal, mi dol vesi, ali to not napišete ali ne. Tako, kar se tiče pa gospa Ugrinova, našega predsednika Cveta Župančiča, priporočilo zbornice je bilo, da se vključi kmetijsko svetovalno službo. Če grem vam pa jaz na jetra, pa vam jaz ne morem pomagati. Jaz tlele ni pisal, da bo dal mnenja Jović Dušan, ampak kmetijska svetovalna služba. Gospa Matilda, ja. Prosim. Glejte. Prvo, kar je, če bi bila v šoli, sem bila ponosna, pa bila zelo vesela, da bi zdaj imela učence pred sabo. Ne bilo nobenega problema jim razložiti in pojasniti in bi jo vse razumeli in tudi tako dela. Ampak smo na občinskem svetu. To, mislim, da sem, mene zanima ne Blejski, ne drug odlok mene tukaj, ker smo v Bohinju,
kako bomo mi Bohinci, ne bomo nekaj dodatno dodajali, če ni obvezno. Po zakonu, če nam zakon predvideva, da lahko mi enostavne, nezahtevne objekte na kmetijskem. Zakaj bomo mi še to svetva? Gospod Jovič, nič vam dol namaha, pa še kako rad bi to počenal pa delal dodatno. Glejte, jaz sem proti temu in upam, da tudi drugi znate razmišljati, da ne bomo nekaj uvajali in ljudem omogočali. Je pa zato upravna enota, ki bo dala dovolenje za to in če ne bo v skladu s tem, kakor je treba, kot nezahtevno, se pa poruži. Tako, jasno. Ni pa zato potrebno to dodatno noter sprejemati. Gospa, replika, prosim. Jaz nisem nikogar imenovala, jaz sem imenovala kmetijsko svetovalno službo in priporočilo predsednika kmetijske gospodarske zbornice, pod katero spada kmetijska svetovalna služba, je, da svetovalci niso pisarji in ne notarji. Ukvarjati se morajo z strokovnim svetovanjem, ekonomskim svetovanjem in uvajanjem primernih tehnologij na kmetiji, ne pa da počnejo vse drugo. Priporočilo. Gospod Svetak. Jaz vam svetujem, da glasujem. Gospod Svetak. Prosim. Glejte, jaz mislim, da prvi del, tam, kjer govorimo, da je treba upisati te objekte, je razumljiv, to bomo potvrli. Ampak drugo, kar pa presega zakon, ker v zakonu piše točno navedeno, kaj je potrebno, pa kaj ni potrebno. Dodaja, če eno obveza k temu zakonu je pa res nepotrebno in jaz se tukaj strinjam z predhodniki, da to ne spremimo. Torej, prvi del, da upišemo ta objekt je prav, drugi pa ne. Hvala, ja. Sam to bi rekel, no, moram reči, da smo tele imeli res delimo, kar se tiče tele kmetijsko svetovalne službe oziroma ta en hektar za pisate. Primerljive površine smo sicer mislili, nekako smo se stremljali, ker v Bohinju ta en hektar primerljive površine težko doseče. Zato smo se odločili za kmetijsko svetovalno službo in vas pozarjam, da če boste to naredili, se pravi, da mnenja kmetijsko svetovalne službe izpustimo ven, bo prišlo na prostoru do totalnega kaosa, ker dnevno se srečujemo z izseljevanjem, da bi na kmetijskih zemljiščih postavili vikende, ne vem, športne dvorane, majhno manj, urejanje športnih dvorišč in tako dalje. Tako da, ne vem. Gospa Matilda Arh, besedo imate. Hvala lepa. Zdaj, ne vem, je potrebno, da vam še krat razložim. Upam, da ni, da ste zelo učljivi in zelo, bom rekla, odprte glave. Tudi če gospod Jovič mogoče o meni, ga bomo nekaj mi rekel, če imam internet, ga imamo, še več jih imamo. Tako da, vas jaz rečem, da ne prosim, pač premislite, torej kako te lahko pred Bohinjce stopili, da bomo nekaj, kar še dodatno nekaj upisovali, omejevali, če zakon to ne prepoveduje. Oziroma ne zahteva, da bi še tole svetovalno, kmetijsko svetovalno službo, da bom uradno navedla. Hvala lepa. Prijeden dan, gospodu Zaleku, malo razmislek, no. Lejte, uredba je zelo liberalna, no. Če me razumete. V enih delih morate se zavedati nekaj, da to lahko omogoči, samo to povem, lahko omogoči marsikomu, da bo na kmetijskih zemljiščih lahko postavljal marskej. To je res, ne? Če se malo sprehodite po kakšni Dobravi, pa tako naprej, pa še malo dol, boste opazili, da včasih nastajajo neki objekti, ki niso skladni s tistem, kar je bilo dovoljen. In po eni strani moram reči, da kakšna zaščita več ni odveč. Pa sej mislim, da klele, glede na to, da
je vloga svetovalne službe to, da svetuje, ni namen njen, da pa zdaj... In samo v razmislek vam dajem, lejte, se odločili bote vi. Tako da jaz mislim, da je vse gled treba malo premisliti o temo, no? Gospod Zalokar. Ja, jaz se tudi takole povem, jaz pač zmeram pravim, da je manj birokracije boljše, ampak nekaj moram pa pri temu le vse en reči. Zdaj, že kakšen let nazaj sem jaz en intervju poslušal z direktorjem Triglavskega parka, ki je takrat omenil, sem tudi povedal gospodu Jovičev, da imajo namen že, ko je v bistvu oni prevzeti tele zadeve, da bi oni dajali pa mnenje in soglasje. In če mi res do tega pridemo, zdaj še zmeram, bom trdil, da tale poskrčovalna služba pa tale služba kmetijska se še zmeram obnaša racionalno in gospodarno in boš ti še zmeram dobil mnenje, ki bo dober zate za gospodarstvo za uno. Če bi pa res prišlo do tega, kakor zdaj debato šli, če bi že tja prišli, začnejo pa uni dajati mnenja pa soglasja, takrat se bomo pa mi, mislim, bomo pa mi se prilagajali s rakoperjem pa unim, ker 100% soglasja o temu naš dobil. In jaz, sej, ne vidim jaz tudi nobenega problema v tem, tudi če bi ta soglasje mogo biti problem, pri temu le je, zdaj, ker če bi res bo omejito na en hektar, ker tale me pa res zanima, en hektar, če bi jaz kumečil denga, 200 arov, pa bi postavil gor čebelnjak, ki prej bil, zdaj, v smisle, za čebelnjak narabeš več 200 arov in ga v bistvu zdaj jaz ne morem postaviti, ker je omejito enega hektara, ne, to bi, to je pa že problem, ne. Čebelnjak je enostavno. Ja, sej, enostavno. Ne zahtevni je pa. No, v redu. Dobro, sej, moja pripomba je samo sem pa še zmeram, da je čim manj popiral to men, ampak problem bo v tem, ker če prenesemo na drugo institucijo, ne bo boljše, ampak bo kveče slabše. Hvala, gospa Cesar. Hvala za besedo, gospod župan. Jaz bi tokle opozorila, da je vsak odlok je po hierarhiji pravnih aktov podzakonski akt in vsak podzakonski akt mora biti v skladu z zakonom in ustavo. In če tukaj zakon ne predpisuje tega soglasja, jaz tudi ne vidim razloga, da bi mi tole vnašali v odlok. Jaz temu resnično nasprotujem, ker po en stran se srečujemo s problemi, ker nam omejitve prinaš že zakon o Triglavskem narodnem parku, a zdaj bomo mi še dodatno omejitev noter. Lejte, pa tudi upravna enota, če je v dilemi, a bo izdala dovoljenje za določen nezahtevni objekt, lahko zahteva od investitorja, da si pridobi mnenje kmetijsko-svetovalne službe, ki bo pripomoglo k odločitvi pri izdaji tega dovoljenja. Ja, jaz ne vem. Pa tudi predpostavljam, da tist, ki hoče investirati, da je tudi lastnik teh kmetijskih zemljišč in ni nujno, da ima status kmeta. Vem pa, da upravna enota pri izdaji dovoljen preverja, kdo ima status kmeta. Ja, ker sem se tudi osebno že srečala s tem. Tako da jaz res se pridružujem mnenju Tilke in ostalih sogovornikov in res ne podpiram tega le, da bi tole 18. člen našel. Gospod Urh, a lahko prosim malo mira? Hvala lepa, jaz moram reči, da se to ražo pa z gospod Cesar tudi strinjam. Namreč, to, kar predlagati, da bi danes občinski svet sprejel, je po mojem trdnem prepričanju poseganje v zakon, kar pa je nedopustno. Občinski svet nima nobene pravice, da posega v zakon.
Zato so drugi pristojni, da ga spremejo in popravljajo. In še nekaj, ko je bilo rečeno, če to ne bomo sprejeli, pa uredba, ki jo je sprejela vlada, ne bo veljala za področje Bohinja. To pa je zavajanje. To pa je grobo zavajanje tistih ljudi, ki danes spremljajo preko kamer, preko televizij, sejo tega občinskega sveta. Te ljudje so zaščiteni z odredbo, z zakonom. In ne govoriti, da če tega ne bomo sprejeli, ne bodo mogli graditi nezahtevnih objektov. Nezahteven objekt pa ni bivalni objekt. In to je zelo pomembno. In upravna enota je tista, ki... In pravimo, vsi se jezamo na občinski ravni, na državni ravni, birokracija, prevelika birokracija. Zdaj smo se jo postavili. Jaz garantiram, da svetovalca, kmetijskega svetovalca, tisti, ki ga bo rabil, da ga bo prosil, pridi, pomagaj, svetuj. Ne apeliram pa na občinski svet, ne sprejmemo takih stvari, ki niso dobre za nas prebivalce Bohinja. Hvala lepa, s tem smo izčrpali razpravo. Jaz bom po postopku, ki ga določa poslovnik, dal predlog gospoda Joviča, njegov predlog na glasovanje in pa kasneje tudi predlog sklepa. Prvič je predlog gospoda Joviča, ki se glasi gradnja pomožnih kmetijskih objektov in kmetijskih zemljišč K1K se dovoljuje le na kmetijskih gospodarstvih z najmanj en hektar kmetijskega zemljišča v uporabi v občini Bohinj. Kdo je za ta predlog? Kdo je proti? Ugotavljam, da predlog ni sprejet. Prehajamo še na odločanje o sklepu. Občinski svet občine Bohinj sprejme tehnični popravek 14. člena in obvezno razlago 18. člena odloka o prostorsko ureditvenih pogojih za plansko celoto Bohinj. PUP planska celota Bohinj. Kdo je za? A zdaj veste, kva ste sprejeli? Tole. Sprejeli ste tehnični popravek in obvezno razlago, ki vsebuje dva člena. 14. člen pa 18. člen. 18. člen... Lejte, a me hočete poslušati? Jaz sem predlagal, še enkrat preberem sklep. Občinski svet občine Bohinj sprejme tehnični popravek 14. člena in obvezno razlago 18. člena odloka o prostorsko ureditvenih pogojih za plansko celoto Bohinj. A ste razumeli? Jaz sem dal predlog sklepa na glasovanje. A ne razumete? Imam pa kompromis. Ja, o tem bote zdaj ta prvo glasovali, pa imam pa še en predlog sklepa. Kdo je za ta predlog? Jaz smo pa proceduralno, sklep ste glasovali, pred ste rekli, ja, tako jaz, nastal se. Slušajte, zdaj ne morate kar enkrat še enkrat uničiti, če ste zglasovali. Ja, glasovali ste nismo. A lahko nekaj zdaj rečem? A lahko, prosim. Če je politična volja, potem boste glasovali. Dajem predlog še enkrat na glasovanje, a ga še enkrat preberem. Občinski svet občine Bohinj sprejme tehnični popravek 14. člena in obvezno razlago 18. člena odloka o prostorsko ureditvenih pogojih za plansko celoto Bohinj. Kdo je za ta predlog sklepa? Župan, a lahko poslušamo razlago 18. člena obrazložitev? Lahko. Kaj govori? Prosim. Poglejte. Glede na to, da sem ocenil, da ni politične volje, da bi sprejel tudi obvezno razlago 18. člena, ampak mi morate glasovati o tem predlogu, ker sem kot predlagatelj ga navedel. Lahko pa potem predlagam še dodaten predlog. A me razumete? A ste razumeli? Se pravi, glasujte o temu prvemu predlogu, ki je 14. in 18. člen. Kdo je za? To je proti. Ugotavljam, da ni sprejet. Zdaj pa predlagam, da občinski svet občine Bohinj sprejme tehnični popravek 14. člena za odloka o prostorsko ureditvenih pogojih za plansko celoto Bohinj. Kdo je za?
A je kdo proti? Ugotavljam, da je ta sklep sprejet. Smo pri točki 4, predlog sklepa o širitvi stavbnih zemljišč. Prosil bi predlagatelja gospoda Urha, če poda obrazložitev. Hvala lepa. Jaz bi prosil, da obrazložitev poda avtor tega, gospod Andrej Golčman. Hvala lepa. Hvala lepa za besedo. Prežgite. Aha, ja, pasite. Ja, najprej vsi lepo pozdravljeni in seveda sem zahvalen, da ste to točko dnevnega reda bili pripravljeni uvrstiti na dnevni red. Zato, zakaj smo tako nehitro predlagali, bi pa pravzaprav bilo potrebno povedati nekaj besed, tako da ne bi kdo imel slabega občutka. Zakon v lanskem letu, v juliju mesecu, je bila sprejeta dopolnitev zakona o prostorskem načrtovanju. Namen te dopolnitve je bil v okviru vseh ukrepov vlade, usmerjenih v zagon gospodarstva in v realizacijo investicij, ki so nekako pripravljene. In v bistvu in želja je bila tudi poenostaviti postopke v primerih, ko so neki posegi omejen, prostorsko omejen, s tem, da se na neki obstoječi lokaciji že izvajajo, oziroma da gre za neko povečanje stavbnih površin takrat, kadar so take dejavnosti na njih že dovoljene, pa bi bilo potrebno za normalno razvoj te dejavnosti te površine povečati. In seveda, problem je seveda v tem, da naši občinski prostorski načrti nastajajo glede na samo zakonodajo, glede na zahteve, ki jih prinašajo postopki čist prepočas. In tako je bila v bistvu dana možnost, da se sprejmejo manjše spremembe v površini do spremembe namenske rabe zemljišč v površini do 5000 kvadratnih metrov. V tej spremembi, ki ima oznako po zakonodaji ZP načrt B, sprejeti v juliju mesecu, posegi na območju varovanih območij niso bili možni. No, kasneje se je vlada odločila, oziroma ne, prosite vlada, kasneje je poslanska skupina SDS-a posredovala predlog za dopolnitev samega zakona, s tem, da se je zadovoljili tudi posegi na varovanih območjih, kadar niso v nasprotju z interesi varovanja, in pa poleg drugih naštetih dejavnosti, kamor so sodile predvsem proizvodne, turistične in športne dejavnosti, to se pravi ni bilo dovoljena trgovina, niso dovoljene stanovanja. Poleg teh dejavnosti je bila dana možnost s to dopolnitvijo sprejeto v decembru še gradnje objektov za storitve in obrt. Zdaj, če povem morda še kratko zgodovino, kar se bohinjskih zadev tiče. Mi smo se začeli ukvarjati za pripravo državnega prostorskega načrta za območje Vogla. V tem delu smo mi nekako na osnovi angažiranja žičnic Vogel, tisti, ki pripravljamo strokovne podlage glede bodočega razvoja Vogla. In v tem postopku smo ugotovili, da imamo na Voglu vrsto objektov, ki so bodi si presegali obstoječa stavbna zemljišča, bodi si v planskih dokumentih občine Bohinj, zemljišča, na katerih ti objekti stojijo, sploh niso opredeljene kot stavbna zemljišča. Dejstvo je, no, jaz moram se morbiti sam malo s pepelom pokriti za tistih 30 let skor nazaj že. Leta 86, ko smo v občini Radovljica takrat pripravljali občinski plan, je bilo temu področju posvečeno malo pozornosti, tam so bilo pač šlo za bolj za urbana območja. V kasnejšem obdobju pa, ko so se delale spremembe teh občinskih dokumentov, to ni bilo nikoli ustrezno vključeno in je bil v bistvu v Vogu zmeraj nekako zanemarjen in v bistvu nikoli ustrezno obdelan. Zato smo ugotavljali, da bi bilo, če bo taka možnost dana, da takrat še nismo vedeli, ko smo začeli o tem razmišljati meseca novembra in ko smo imeli te prve sestanke pri gospodu Ravniku, vašem rojaku, ki je nekako koordinator za pripravo del DPN-ja, da če bo ta možnost dana, skozi ta skrajšan postopek, da probamo eno obstoječe stanje na Voglu urediti, tako da bomo imeli neke ustrezne podlage, preden se lot država dokončno pripravi delnega prostorskega načrta. Tako da v bistvu največji del, to so vse točke od 1 do 11, predloga za manjše širitve stavbnih zemljišč se nanaša na območje Vogla, z namenom, da se obstoječi posegi, kakršni so že izvedeni, iz seveda zdaj res nahajajo na območju stavbnih zemljišč in da se stavbna zemljišča določijo tudi tistim objektom, ki služijo turizmu. Se pravi, gre za objekte, ki služijo turizmu. V tem delu ni počitniških objektov, ni v bistvu
nekih vikendov, ampak gre za, samo za objekte, ki služijo turizmu, ker je pač turizem kot dejavnost tisti, ki je predpogoj za to, da so take širitve sploh možne. Sklepov imate zato toliko velik, čeprav po površini ne presegajo 5000 kvadratnih metrov in bi bilo možno kakšno območje združevati, ker smo se postavili striktno na stališče, da gre vedno za posamezen obseg in vedno za posamezen poseg in za vedno za neko zemljišče, ki se veže na že obstoječi objekt. Zato imate tudi te predloge za zemljišče, ki so tam nekaj 100 kvadratnih metrov, ampak vendarle nismo mogli združiti, ker tisti umestni prostori pač niso stavbna zemljišča. Tako da, če gremo zdaj pogledati, so ti predlogi vezani na zgornjo postajo nihalke, žal velik, kar en del obstoječe nihalke s temi terasami in tako naprej, te zgornje postaje seže izven obstoječih stavbnih zemljišč. Kompletno vsa terasa ski hotela na Voglu seže izven stavbnih zemljišč. Nikoli niso bile v planskih dokumentih uredu sploh unešene Brunarce, Burja, Ruša in pa Murka. Za Merjasca je samo del zemljišč na stavbnih zemljiščih, to je tisto, kar vidite oranžno, tisto, kar je rdeče, so potem te povečave. No, potem imamo predlog za določitev stavbnih zemljišč tudi za objekt Viatorja, za objekte Tola, za obstoječi gostinski objekt pri spodnji postaji žičnice na Orlove glave, zdaj to sposojevalnico, potencijalna sposojevalnico smučin in objekt smučarske šole Finžgar in pa seveda objekte, ki so se nanizani okrog Merkatorjevega objekta na prvem Voglu. Pa potem imamo še počitniški objekt slovenskih železnic. Se pravi, vključili smo odnotar vse tiste objekte, vse tiste območja, ki so namenjene turizmu, komercialnemu turizmu, kjer se načeloma plačuje tudi turistična taksa, razen seveda tistih dveh, to sta ta Kanja in pa ta gostinski objekt pri spodnji postaji žičnice Orlove glave in pa Merjasec, ki sta seveda gostinska objekta brez prenočitev zmogljivosti. Na to imamo gostinski objekt na zgornji postaji, na spodnji postaji žičnice Šija, se pravi na Orlovih glavah. Mi smo se ukvarjali tam z legalizacijo ene terase, ki je bila narejena na črno. Vi ste verjetno tisti, ki ste bili kaj letos po zimno Voglo, da je bil en del te terase odstranjen, je ostala samo še ena strešnica na osnovi inšpekcijske odločbe. Vsi so se strinjali z možnostjo, da se ta poseg legalizira. Vsa pozitivna soglasja so bila pridobljena v samem postopku legalizacije. Na koncu koncu se je pokazali, da objekt ne leži na stavbnih zemljiščih. In seveda tega ni bilo možen narediti. No, in potem naprej imamo kompleks planine Zadnji Vogel in pa kompleks planine Suha. Obe te dve planini, pravzaprav planina Zadnji Vogel že tako kot funkcionira, planina Suha pa ne bi se ponovno oživila na osnovi interesa gradne pašne skupnosti. Obe te dve planini sta osnovi namenjeni, te objekti na planinah so osnovni namenjeni kmetijstvu in pa seveda dopolnilna dejavnost ne bi bila pa turistična. Mi smo jih tukaj opredelili kot te, predvsem zaradi tega, ker v bistvu za potrebe turizma, ne, širitve grejo seveda tudi objekti za kmetijstvo, ampak recimo ni možno pa tle določati nekih kriterijev SK, to se pravi, ker objekt SK bi imel neko potencijalno možnost, bi se bolj razumeli, da gre za neko vaško območje, to pa v tem primeru ne gre. Zdaj, če povem še to, ne, da boste imeli tudi nekako predstavo. Ne glede na to, če bojo take manjše širitve šle skozi celo proceduro skozi. Tukaj seveda obstojajo vse tiste omejitve, ki se nanašajo na Triglavski narodni park. To pomeni, da imamo na celotnem kompleksu Vogla, tako kot imamo zdaj napisan v obstoječih prostorsko-roditevnih pogojih, prepovedano povečevanje zmogljivosti obstoječih objektov, lahko se pa izboljšuje standard, lahko se ti objekti uredijo in pa seveda na vsak način glede na veljavno zakonodajo se tem objektom more urediti odvajanje in čiščenje odpadnih voda. To se pravi, bodi si za lokalno biološko čistilno napravo, bodi si, če bo prišlo do izgradnje celovitega sistema odvajanja odpadnih voda za navezavo na ta sistem. Tako da v bistvu te omejitve še vedno ostajajo. No, poleg tega imamo še dve individualni pobudi, ki presežejo, imamo še, oprostite, sem preskočil, pobudo za ureditev parkirišča ob spodnji postaji žičnice Vogel,
Tukaj gre v bistvu za poseko gozna zemljišča. Sam predlog je zasnovan tako, da bi se to parkirišče izvedlo v terasah, da bi se bili vmes zeleni pasovi, tako da bi bilo čim manj vidno. No, tukaj smo sicer zdaj že iskali neko varianto, da bi bil ta poseg celo uresničljiv glede na določbe vašega bohinjskega PUP-a, ki nekako v gozdnih in na gozdnih in kmetijskih zemljiščih omogoča urejanje prometnih površin. V skladu z nomenklaturo dejavnosti pa je, so parkirne površine tudi sestavni del prometnih površin. Tako da tam bo morbit obstojala celo neka alternativna varianta v primeru, da če se bodo vsi s tem strenjali. No, potem imamo pa še dva predloga. Enega je v Ukancu, eden je v Ukancu spodaj tukaj nad to obstoječo pizzerijo, tako v sklopu tih turističnih objektov. Predlog je, da se tukaj lahko zgodi penzion po skladu za določbo 13. člena zakona o Triglavskem narodnem parku, je kapaciteta za penzion omejena na 60 ležišč. Ena zadeva pa na Gorjušah, tam pri obstoječem stanovanjskem naselju, Gorjuša številka 71, lastnika tega sosednega objekta sta Sodja in pa Beznik. Zdaj te dva posega sta pa v bistvu izven samega kompleksa Ogla, izven samega območja bodočega DPN-ja. Zdaj, če še to razložim, da bo predstavitev jasna. Zakon prav, da v bistvu je treba ugotoviti, da so posegi v skladu z določbami interesa v varovanju. Mi smo se postavili tukaj na stališče, da so vsi ti posegi v skladu z določbo 13. člena zakona o Triglavskem narodnem parku, ki seveda določa te splošne omejitve za širše območje, se pravi za to tretje območje, in v bistvu nobeden izmed teh posegov ni tak, da bi bil v skladu z zakonom prepoveden. Investitorji sami so pa seveda, zakon pravi tudi isto, ki imate posebej napisan, da so investitorji, ki bi gradili na zavarovanih območjih, poleg sklepa, če bo ta sprejet, ko prilogi za gradbeno dovoljenje dolžni priložiti tudi dokazila, to se pravi, da ne kršijo interesov varovanja, to se pravi, ta dokazila so pa v tem primeru naravovarstveno in kulturnovarstveno soglasje. To se pravi, na vsak način, če bi bili ti sklepi pozitivno sprejeti, sledi potem še pridobitev naravovarstvenega in kulturnovarstvenega soglasja za vsak poseg posebej. V enem izmed tolmačen, ki je direktorica direktorata dala svojim delovcem, ko ti te zadeve presvojajo, je bilo sicer napisano, da ne bi bilo ta soglasje potrebno pridobiti predhodno. Ampak vendar, mi smo v bistvu ugotavljali skupaj za strokovnjaki pravne stroke, da zakon tega striktno ne pravi. Zakon pravi, da je to priloga vloge, da je sicer lahko to neko navodilo za delavce znotraj, ne more biti pa tisto, ki bi bilo zakonsko obvezno in zavezujoče. Se je pravzaprav se zadeva zelo zaplete, ker bi ti v bistvu nekomu nekaj nalagal, da predhodno pridobi, preden bi sploh vedel, ali bo ta zadeva skozi neko proceduro občinskega sveta lahko šla skozi. To se pravi, preden bi ti vedel, ali bo občinski svet se za tako širitvijo ti strinjal, bi imel en kup nekih postopkov, pa seveda bi bili ti postopki kasneje vsi za manj. Tako da v bistvu je prevladalo stališče, da je preveriti treba, ali smo nasprotje z interesi varovanja, potem pa za konkreten poseg pridobiti naravovarstveno in kulturnovarstveno soglasje. Sedaj postaja, to je pa tisti razlog, zakaj smo danes prišli tako hitro na sejo. Mi se o tem, kako prideti na to sejo občinskega sveta, pogovarjamo že kar nekaj časa, kako to gradivo pripraviti. V mestnem času je bila strani civilne iniciative podana pobuda za presojo ustavnosti in zakonitosti tega 29. člena zakona. Pobuda predvsem temelji na tem, ker ta zakon ima recimo nek hendikep, usmerjen je bil namreč v to, da bi pospešil realizacijo nekih investicij, ima pa ta hendikep, da pravzaprav v tej fazi ne predvideva neke javne obravnave in javne razgrnitve, kar je značilnost za vse prostorske dokumente, v kakršnikoli obliki jih sprejemamo. Tukaj je ta zakon specifičen in seveda zato je bil tudi začet postopek presoje ustavnosti in zakonitosti. Ustavno sodišče je sprejelo, ne pa objavilo. Objavljeno še ni. Sklep o zadržanju izvajanja zakona, ampak ta sklep o zadržanju ima zaenkrat čist jasno določbo, da izuzema vse tiste stvari, ki so že bile pravnomočno zaključene. Se pravi, postopki, ki so že bili pravnomočno zaključeni, normalno ostanejo v veljavi. V njih ustavno sodišče nima namena posega. Za druge postopke se je ustavno sodišče odločilo in se zavezalo, da bo obravnavalo to problematiko prednostno.
Naš namen pa je bil, da zato danes predlagamo to zadevo, ker sklep še ni uveljavi, ker pa še ni bil uveljavljen. In bi radi saj neko fazo, če bo v primeru kasnejšega sklepa ustavnega sodišča možno neke stvari uveljavljati, glede na to, do kjere faze je bil postopek že speljan, če bi lahko ugotovili, da je v času, ko je sklep v celoti še veljal, če bo ustavno sodišče kakorkoli posegalo njega, da smo v tem času že neko fazo obravnave oziroma sklepanja v tem dokumentu upravili. To je bil pa tist razlog, zaradi česar je bila danes predlagana ta dodatna točka dnevnega reda. No, naše gradivo je drugače nastavilo tam že februarja meseca, tako da naše gradivo ni interventnega značaja, ampak je bilo pa v bistvu smo pa razčiščevali, koga ja, koga ne, odločitve so bile, da se vsi individualni počitniški objekti ven dajo in tako naprej. Kdorkoli bo tukaj iskal gradbeno dovoljenje za neko rekonstrukcijo in tako naprej, bo mogel še zmeraj dokazati legalnost svojega objekta. To pomeni, da bo mogel dokazati, da je bil bodisi objekt zgrajen pred letom 67 ali pa da je bil po letu 67 zgrajen na legalen način. To pomeni, ta zakon, taka eventualna manjša širitev, absolutno ne prinaša nobenih pomilostitev, kar se zakonitosti obstoječih gradnji tiče. Prinaša pa to možnost, da bodo ti objekti imeli neko stavbno zemljišče. To pomeni, da bojo v primeru rekonstrukcije lahko povečani za 10% svojega volumna, da ne bo nikoli nekega dokazovanja, kaj gre, kaj ne gre, ker bo pač ta površina za minimalno rabo zagotovljena, če se bote seveda vi to tako odločili. Zdaj v bistvu jaz zaradi volje odgovorim še na kakšno vprašanje, namen pa je praktično izkoristiti neko zakonsko možnost, v primeru, da bo ta uresničljiva do konca. Ne? V nasprotnem primeru pa mi seveda tega nismo vrgli stran, ker, po domač rečen, ne, ker vse to, kar bo na območju Vogla, kar je bilo za območje Vogla, bo istočasno tudi strokovna podlaga za državni prostorski načrt. In seveda, če ne bo v tem postopku zdaj vnešeno, bo kasneje v drugem, v tem nadaljnem, ampak seveda čas vemo, da ni naš zaveznik, ko se pogovarjamo o državnih prostorskih aktih, kaj šele. Tudi ne občinskih, ampak kaj še le državnih. Hvala lepa za besedo. Hvala lepa za razlago. Glede na to, da ni komisij, bi kar odprl krog prijav za razpravo. Želi kdo razpravljati? Gospod Cvetek, gospod Pagon, gospod Ogrin. Gospod Cvetek. Ja, jaz sem zdaj seveda komaj prejel na začetku te seje to gradivo. Mislim pa, da gre za res velike, bi rekel tak, gradbene posege oziroma za omogočanje velikih površin stavbnih zemljišč, takih, kakor jih nismo pravzaprav dolgo časa v nobenem PUP-u določili. Nekako poskušam razumeti, da no najprej glede postopka. Zdaj, če je že na to, na ta člen podana ustavna pritožba, se pravi, mi lovimo en umesen čas, kako bi ne še nekaj naredili en korak in lovili. Mislim pa, da je drugo tisto, kar je gospod povedal, aktualno to pomeni, da so predloge, ki se tičejo tudi agrarne skupnosti in domačinov na Voglu, kolikor gre res za planino in za te stvari, pa za razširitev žičnice in to. To je za potreti in to tudi v bodoče v normalnem postopku ne bo pomenilo nobenega, po moje, nobenih večjih zadržkov, zato da se to uveljavi. Drugo, recimo, kar so površine kar po 4000 metrov in izven tega območja, pa mislim, da niso primerne, se jih tudi ni predlagano, tukaj ni vlog, so vloge do 15, kar se tiče Vogla. In se mi zdi seveda čudno, da brez nekar problem je, da ni nobene javne razprave, te spremembe se pa tičejo tudi mnogih, ki so v bližini teh spreminjajočih objektov oziroma teh zemlišč. Ampak nekako razumem, da zato, da bi se pospešilo na Voglu to dogajanje, ne, bi mogoče bilo smiselno se v tem sploh pogovarjati, drugače se mi pa zdi, da dobro, zakon je že dal to
zakonsko podlago, ampak se mi zdi, da v prostoru in o takih velikih spremembah bi pa morala biti javna razgrnitev, razprava, pogovor in se potem o tem odločati, ker tole, kar je bilo danes dano na brzino, na sijo, prav gotovo ni taka predstavitev, da bi lahko že kar definitivno odločili, da se ena taka območja velika, pravzaprav po površini, spremenijo takoj in na tak način v, ker jaz ne razumem, ali to kakšen sploh, kakšen postopek, ali je to takoj sprejeto in potem že velja. Ne vem niti, kako to poteka. Se pravi, tole bi lahko vzeli danes kot eno informacijo o teh namenih, bi se pa o nadaljevanju potem morala opraviti na širša debata. Hvala. Ja, lejte, treba je obrazložiti zadevo, ne? Gre se za smučišče v Ogo. Ne? Jaz zdaj, ne vem, direktor družbe Žičnice v Ogo ima ambicije, hvala Bogu. Lejte, državni lokacijski načrt mora biti sprejet za Ogo. Verjemite mi, da postopek sprejemanja državnega lokacijskega načrta je nitko enostaven in jaz sem prepričan, da ga še kar nekaj časa ne bo. Se pravi, v tem času zadeve na Voglu stagnirajo. Prej smo se pogovarjali, težimo k temu, da v gospodarski razvoj. In jaz mislim, da če je interes žičnic Vogu, pa ne gre za to, da se odpirajo nove velike parcele, gre za to, da se določijo stavbna zemljišča k obstoječim objektom. Danes, če hočeš na Voglu popraviti, zdaj pa primer povedal, okrepčevalnice Orlove glave, ne, so dobile odločbo, da morajo zadevo porušiti, ne, in so jo porušili, ne, in zdaj, ker tam ni bilo določeno stavbno zemljišče, ne, s takim načinom pač rešujemo možnost, da bo ta družba lahko postavila tam nazaj neko restauracijo, v kateri bojo pač prodajali pa tržali in hvala Bogu, da je tako. Tako da govorimo o temo, dejstvo je, kar je bilo rečeno, kulturno-varstveno soglasje in vse ostala soglasja bo mogel investitor pridobiti ob izdaji gradbenega dovoljenja. In ni tako preprosto. Nač ne odpiramo nekaj, ampak samo dejansko ažuriramo stavbna zemljišča zato, da bo lahko investitor imel možnost, da bo lahko popravljal, adaptiral, saniral oziroma nekaj naredil. Ne? Ali pa bo stagniral, ne, do državnega lokacijskega načrta, ker je to bila dana zakonska možnost, zakon o prostorskem načrtovanju je to omogočal, ne, smo se pač z upravljavcem žičnicami to zmenili. In meni se to zdi zelo pozitivno zaradi tega, ker hvala Bogu, če imajo ambicije, pa da bojo nekaj vlagali, pa da gremo spet naprej, a ne. Mislim, ali pa spet stagnirajmo, ne. To je ta zgodba, a ne. Gospa Apagon. Ja, dobro. Jaz pa imam nekaj vprašanje. Sicer jaz sem sejo sem malo pogledala tele stvari, tele priloge vaše in vsekakor jaz pozdravljam, da se končno malo začel premikati v zvezi z tem, da bi se Vogel začel končno širiti oziroma razvijati in ta poseben pravn režim je verjetno za Vogel poj dobrodošel in je treba izkoristiti priliko, dokler je še, da se končno nekaj uredi. Vendar, vi ste omenili, da s tem posebni, da ta posebni pravni režim zajema samo fizične in pravne osebe oziroma samo za storitev in obrt, da to velja. No, v tem primeru je tudi za gostinstvo in tako naprej. Ja, glavno fizične in pravne osebe bi jaz to imenovala, mogoče so podajalce recimo. Ampak, zelo me je pa zmotil nekaj dober. Tlele na Voglu je individualc, kolikor vem, se ne ukvarja z nobenim turizmom, ampak pustimo, on je v sklopu Vogla. Tudi tlele sem videla, da on je dal pobudo. Na koncu sta pa pod 16 in 17 navedeni dve ki individualki, ki niti ne sota na Vogu. Ena je v Zlatorogu, druga Gorjušelki. In tudi jaz še nisem nikdar slišala, da bi se one dve ukvarjale z turizmom, če ne že z gostinstvom. Vse sem komišnjiva, vse ima apartmaje tlele podrobice. Aha. Za 17. Tako me nadaljuša. No, sam hočem pa toliko reči, da zdaj, če se rešuje Vogu, ne se rešuje Vogu, ne pa še ostali kraji, če se bojo, oziroma še ostale gradnje, ker če je to tako, potem dajmo mi nekje objaviti, da je to varianta, da se lahko vsi bohinci prijavijo oziroma dajo tele pobude in da imajo potem enake možnosti. Ker tle dejansko te dve,
pustimo vogu, ampak te dve izpadate ven. In tudi ni nobene pobude tle zraven priložene, ni ne? Ja, jaz bi sam rekel upravičo. Nek se je ena napaka zgodila, da niste prišli. Ja, očitite. Pozabno. Nek se je zgodila ena napaka, da te dve pobude niste bile noter skopirane, ampak ja. V elektronski obliki so, no. Tole razložim. Lejte, sklep o določitvi stavbnih zemljišč je to, a ne? To niso individualne pobude, kjer se na novo odpirajo zemljišča za gradno, ampak sklep o določitvi že stavbnega zemljišča, a ne? A me razumete? To ni pobuda individualna, da se bo pa zdaj nekje na parceli odprlo novo gradbišče, a ne? O temu govorimo. Gospa Ogrinova. Ja, hvala za besedo. Najprej bi rekla, da hvala Bogu, da so bili tudi taki zakoni in členi sprijeti in hvala Bogu, da kdo je toliko zaveščen, da ve, kaj se lahko tudi naredi in ne samo, da je neko negodovanje, da se nič ne da. Torej se da. Druga stvar pa je, kar me je, ste opravičili, zakaj tako kratek rok, čeprav na prvi stran piše 19.3. in mislim, da je to tipkarska napaka. Je res za vse malo to sila neprijetno takele posege v prostor, v prostoru, ki je občutljiv, ki je visokogorje, kjer morate vi se zavedati, da je to ranljiv prostor, ki ga je treba varovati, govorim iz svojega lastnega prepričanja in ko je nek poseg narejen na takem prostoru, je dolgotrajen. Vsekakor se mi zdi v redu, da se žičence vogu nekaj ukrene, ker do zdaj ni bilo ničesar narejen nekaj desetletij in verjetno žičence vogu ima neko vizijo razvoja turizma. Neka širitev smučišče je po moje tudi perspektiven, se leži na 1500 metrih. Mogla bi tudi občina doreči, kaj želi na področju tega narediti, je prioriteta ali ni. Tudi to bi se mogla opredeliti. Mot me pa res, ker vi navajate, da gre vse za objekte, ki služijo za turizem. To ni res. To zavajate, ker slučajen mejhen poznam Vogla. Tako da bi jaz rada videla potem, da ne za vsak objekt se pove neka vizija turistična, kaj se bo dogajal. Kaj se bo dogajal Vogel Mercator, turistična hiša Slovenske železnice, kakšno vizijo imajo. In potem tukaj tudi na zadnjem Voglu vidim agrarna skupnost Bohinjska Bistrica in lastniki. To ni res. Lastniki niso seznanjeni, verjetno so samo nekateri posamezniki, tako da spet zavajate. In seveda podpiram, da se nekaj naredi. Tukaj je tudi posameznik naveden, ampak tukaj na zadnjem Voglu je sirarca, je neka, ne vem kakšna turistična dejavnost se bo šla v hlevu. Zraven je pa še en objekt, ki ne funkcionira, torej tukaj ne gre za adaptacijo, so ruševine. Vi ste navedli, da gre za adaptacije. Torej, jaz zastopam, če gre kdaj za adaptacijo, da stavba stoji, da so jo poprav okna, mogoče mejhen do zida, ne pa, da so to ruševine, kar je tudi na planini suha. Tukaj ne gre za adaptacijo, to so ruševine, so samo temelji stavb in stavbe ne stojijo. Torej, da to meni ni čist jasen in kakšna vizija bo tam gor, kaj bo to doprinos. In na vse zadnje sprejemamo neko odgovornost, na koncu bi zavezali, da se uredi tudi kanalizacija ali karkoli. Jaz si tega kanalizacije, da občina to breme spreme, ker tako, ne vem, če župan vidi, da je to možno urediti, je tudi to neka odgovornost, seveda je v redu, ampak je treba nekako tudi dati neko vizijo, kako se bo to uredil, ker mi imamo
tudi da podpiramo, super, ampak dajte karte na mizo, da bomo vedeli, zakaj se gre, ne zavajati, da gre vse za turizem, rečemo, žičnice Vogu je prioriteta občine Boh in gre naprej, tako hiter, ostalo naj se pa izjasnijo, naj povedo vizijo, kako bo to problem kanalizacije vsega tega rešvali. Jaz imam občutek, da so se kar malo pošlepali zraven, po domač povedano. Ne? In to je to. Kje pa so ti predstavniki? Naj predstavijo. Ne? In Gorjuše in res, kot je gospa Pagonova rekla, bi bilo pa to javno znano in bi lahko marsikdo izkoristil. Ne? Sicer hvala Bogu, da so žičnice Vogu. Tako da, toliko imam za enkrat in da jaz predlagam, da se gre sam te res objekti, ki stojijo, ki so v sklopu žičenc, nekje pa mislim, da gre tudi malo za špekulacije. Hvala za enkrat. Prvič, kar je, se mi ne zdi korektno, gospa Ogrinova, da očitate gospodu Golčmanu, da zavaja. Kar se tiče te agrarne skupnosti, dobro vem, zakaj to omenjate, da se je to delalo v okviru nekih, ne vem koga, da vsi ne vejo, ne bo držala. Ne. Ta agrarna skupnost ima svoj statut, ima svoje pravila igre in po teh pravilih igre imajo določeni ljudje znotraj agrarne skupnosti določena pooblastila, ki mi jih je dal občen zbor in te ljudje so pač tisti. Ne predstavljam si, kako pri Tripiču zgledali, da bi vsi člani agrarne skupnosti, pa nekaj jih sploh ne more biti, ker so še dedni postopki ali pa so drugje v Ljubljan, sodelovali pri temu. Zato imajo pač svoj odbor, ta odbor ima pooblastila in ta odbor se seveda pogovarja. To, kar navajate, ne, žičnice Voga ostali pa ne, lejte gor so prenočitveni objekti. Te prenočitveni objekti plačujejo občini Boh in turistično takso. Ja? To pomeni, da je v interesu občine tudi to, ne samo, da imamo nove žičnice, ampak da so tudi objekti gor, žal, imamo tam en lep hotel na fascinantni lokaciji, ki ne prinaša nič turistične takse, ki nikomor ne daje nič, ne, pa je v redu. Ne. Tako da imam jaz včasih občutek, ko prije s predlogom, da bi se v kraju nekaj začel spreminjati, da bo kraju nekaj začel živeti, da se zmeram najdejo, zdaj bom pa malo grob, bom rekel, birokrati. Ne. In birokrati potem postavljajo pogoje. Pa to moraš imeti, pa gun moraš imeti. 27 soglasi, dragi moji, moraš imeti državnih organov. A veste, danes velja v tej Sloveniji demagogija. Občine so pristojne za prostor. Ha, ha, ha. Veste, koliko so pristojne za prostor? Tuk, da plačujejo izvajalca, ja? Pa tuk, da fehtajo državne organe, da jim dajo pozitivne smernice. Tuk so občine pristojne. Nič. Ampak prav nič. In zdaj, ko dobimo zakonsko podlago, zato da bi spet pomagala, ne? Veste, jaz pa cenim to, da zna nekdo znotraj zakonov najdati zakonsko podlago, zato da nekaj spele. Res. Ponavadi že tako, da te na te prvih uratah pri birokratih usmerijo drgem, pa rečejo, ne moraš, ne. Ne moraš, nič ne moraš, ne. Prav se tako nič ne more, ne. A veste, in to pa boli, a ne. In ko najdeš neke možnosti, da bi se pa nekaj le naredila, ne. A veste, meni je tudi v interesu, da se planina zadnji Vogu revitalizira, da je gor neka ponudba, tudi če je turistična. Pa ne spijo gor, bomo imeli pa takso. A ne, bomo imeli pa takso. To je stvar agrarne skupnosti, lastnika, kva bo tam ponudil. In hvala Bogu, da je, a ne. A veste, in druga stvar, ki mislim, na katero mislim tudi upozoriti, je pa to, da me boli, kadarkoli prinesemo nek predlog, kdorkoli ga prinese, da začnemo okoli njega zganati, ne vem kaj vse zdaj spet ima eden nekaj zadej, zato da bo nekaj ne vem kva, nič nima zadej. Jaz sem jasno in gospod Golčman je jasno povedal, zakon ga je sprejela vaša vlada, ja, tako, je dal podlago za to, da lahko stavbna zemljišča opredelimo in s tem damo možnost, da bo nekdo seveda ob pogoju, da bo pridobil kulturno-varstveno soglasje, pa naravovarstveno soglasje dobil gradbeno dovoljenje. Se mi nismo ta zadnja inštanca. Ta prva. A veste, zdaj vas pa jaz sprašam, kako bi vi odreagirali, ko pride direktor Kvogla k meni pa prav, daj župan pomagaj. Ne moram, ruši. Ne vem, mislim. In resno, daj se malo prašimo, Bohinci, za kva ostajamo zadej. No, res se enkrat, daj, to mu enkrat naredili prav posebno točko. Bo pa dva dni trajal. Pa en teden, se ni važen.
Ampak res, a nismo mi kle za to, da sledimo potrebam tega kraja? In če se najde zakonska možnost, zakaj ne? A veste, zakaj ne? Se bom zaključil, kar se pa kanalizacije tiče. Ko se izdaja gradbeno dovoljenje, ja? Mora investitor predložiti dokazila, da bo zgradil najmanj, kar je čistilno, mini čistilno napravo. Pa sej to vse v zakonah piše. Gospod Golčman, vi ste nekaj še hodili. Odgovar, da bi bilo čim nejasno s tim arbit, ker res nismo čisto dobro, ker še stvari poznali, pa bom razložil, kjer je stvari so tako. Zdaj, mi smo predlagali tukaj tri sklepe, ne? Enkrat, da se spremejo te sklepe v manjše širitve, drugič, da se investitorjem jasno in glasno pove, da to seveda še ni končna zgodba in da mora pridobiti te dve naravovarstvene soglasje, čeprav bi to lahko iz zakona sam prebrali, ampak vendar le, to pomeni, da gre za jasnost. In seveda, da ob rekonstrukciji ali novogradnji potreba zagotoviti priključitev na sistem odvajanja odpadnih voda in čiščenja odpadnih voda, bodi si lastno biološko čistilno napravo. Tako določbo imate tudi že v obstoječem prostorskih ureditvenih pogojih za TNP, ampak vendarle je, tako kot je bilo izpostavljeno, bistveno pogoj, da vemo, da je zaveza vseh to, kljub temu, da bi seveda v naravovarstvenem soglasju bila taka zaveza še enkrat podana strani agencije za okolje. Namreč tudi, ko smo zadeve začeli pelati za to obstoječi objekt gostinski na spodnji postaji Žičnice Vogo, smo prišli do iste, spodnji postaji Žičnice 6 smo prišli do iste zahteve. Ne? Ampak tam se potem pač zadeva ustavila, mislim, to je zdaj absurd, povedite. Mi smo hoteli legalizirati tam tisto zaprto nadstrešnico, ki je bila narejena, tisti del zaprte terase in rezervar od spode. Vse je bila zadeva usklajena, investitor je bil pripravljen zgraditi čistilno napravo, do zaveze je bila čistilna naprava, nares zraven vse. Na koncu smo prišli na upravno enoto z vsemi pozitivnimi soglasji Zavoda za varstvo kulturne dediščine, naravovarstvenimi, TNP-jem in pozitivnim mnenjem. Smo prišli do tega, da smo izven stavbnega zemljišča. Kome smo jim dokazali, da tistih 30 cm, ko nam delo unta spodnji rezervar gleda iz zemlje ven, da to ni objekt nad zemljo, ampak da je to objekt, ki je okupan. Zato smo se ful dolg časa pripričevali, da smo za rezervar dovolj gradbeno dovoljenje. Za tiste zgornje dovolj ste pa videli, bilo potreba pa stene podreti in je ostala nad stenica. Zdaj, no, kriteriji na Voglu so bile, turisti, je bilo v bistvu, so bili objekti, ki plačujejo turistične takse, razen objekta Marjasec, ki je seveda izrazito gostinski objekt, obseka, ki je ob spodnji postaji nove sedežnice Orlove glave, ki je gostinski objekt Vogla, namenjen sezonski turistični ponudbi, ampak objekt je 9, ki tukaj že ful dolg časa stoji in je načeloma namenjen smučarski šoli in sposoji smučarske opreme in temu Finžgar. Druge zadeve, ker so pa vezane na ta objekt okrog Merkatorja, smo pa seveda ugotavljali, da če tam noter rečemo na tem planini prvi Vogo, je pa v bistvu bila situacija taka, ali zdaj, ko imamo sklop objektov, ki predstavljajo eno celoto, ali zdaj iz tega en objekt mečemo ven, ali logično zaokrožimo sklop. In ni bila špekulacija, zaokrožili smo sklop, res. Kar se tiče planine Suha, imate pa v 15. točki obrazložen program ureditve in razvoja te planine. Vaša skupnost si prizadeva samo planino urediti, že dalj časa ni pri njih niti ni tako velik problem ureditev same, pridobitev dovoljen za samo planino, to bo je nekako uspel, sploh če bomo uspeli ta zadeva speljati, on ima ta drug problem še tega dostopa, ampak vendarle, glede na to uredbo, ki je bila pravim prej razlagana, to se pravi gre za nezahtevne objekte, za potrebe gozdarstva v tem primeru, bojo pa neko tako gozno vlako tudi lahko po te uredbi naredili. A veste, včasih se skuša povedati, koliko ti že prej župan rekel pri prejšnji točki, da so te uredbe pa tako naprej problem, da prinašajo problem v prostoru, da takli zakon prinaša problem v prostoru. Nekateri ljudje to v prostoru vidijo kot problem. Ampak, a veste, mi pozabimo, da večina ljudi nekaj hoče z dobrim namenom narediti, da nekih 10% ljudi, ko bo po nekaj špekulirali, po nekaj probali narediti slabim namenom, se bo pa zmeraj pojavili, pa kakršen kol predpis bomo naredili. In če hočemo nekaj narediti na brzino, te zadeve nehajo let, če v dveh letih, ko je bil sklep sprejet, investitorji ne pridobijo gradbenih dovolenj. Potem same od sebe ogasnejo. Seveda v primeru Vogla računamo, da situacija ne bo taka, ker bo seveda, upajmo, v dveh letih tisti državni prostorski načrt sprejet in bodo potem te zadeve povzete v DPN-ju. Moram še to povedati, da na Voglu je, so Žičance Vogu, glede na probleme, ki so obstoječenskih hotelov,
tukaj pri tem objektu od Viatorja načrtovali še en nastanitveni objekt, kapacitete približno 60 postelj. Pa smo se odločili, da te dve leti še nista realni za to, da oni dveh letih ne bi mogli zaprositi za to gradbeno dovoljenje zaradi finančnih možnosti in je bila ta varianta izključena v sam topno pojasnjenje. Hvala. Drugi krog prijav za razpravo. Gospod Zorko, gospod Zalokar, gospod Darja, gospod Mencinger, gospod Cvetek, gospa Ogrin, gospod Doris, gospod Urh. Gospod Zorko. No, jaz bom kratek, jaz bom samo svoj glas v praviču, to se pravi, sem za razvoj tazga, kakor nam je gospod Golčman razložil. Z enim razlogom zaradi tega, ker poznam objekt Mercator, da služi pravemu namenu in mislim, da se razvijajo zato in če bi jim lahko pomagal, jaz sem tudi njihov upokojenc, ne, tako da bi rekel, sem za to, da se razvije to naprej, ker res vem, da služi ljudem v prave namene. Tako je. Hvala. Zalokar. Pa še videti. Ne bom več. Lej, jaz tole zadevo tudi podpiram. Samo se pa pridružujem tamle gospe Pagonovi, ker v Bohinju takih problemov velik, zakaj nismo v sklopu tega zakona. Eni so vedeli, eni niso vedeli in bi mogoče se več ni v to vklopil. Sem pa zmeran za napredek, zmeran sem za to, da se na Vogu in na Gališek to legalizira, da se vstupi. Mislim pa, da bi mogli biti vse objekte zajeti, da se naruši niti eden, ker pač zdaj to, ker stoji že tu, dok stoji, so že srakoperje navajeni, ne nobenega problema. Me pa tam ne me zmotil, jaz sem pričakoval, da bodo tale prostorski načrt vogel, da se bo deval v bistvu bolj skozi suho dol, da bi skozi suho dol, ker je bo že enkrat pred letem mišljen, da bi bo povezala suha vogel. In če bi v enem bila povezava suha vogo, bi lahko recimo tlele zabelvijan stava parkirna hiša, ki bi bila koristna za pozim za na vogo, koristna polet za te kopalce, ki jih nimamo kandidat. Zdaj sem pa tle zasledil, sicer se je upam, da je tole začasna varianta te parkiriša pod, zato me je zmotil, da gre verjetno še ista zadeva, kot je bila, da ne bo šlo tle skozi suho gor. Samo ta zadeva me je zmotila, drugače pa jaz tole zadevo podpiram. A kjer ga rušijo, Benga? Prosim? A rušijo, kje? Ne, če lahko tam pol mesa, pa pa se treba zmeraj, bom zlorabil, ko ni župana. Zadeve pri DPN-ju glede povezave v dolini Suhe ostanejo. V kar se tiče doline Suhe, smo samo zadeve pripravljamo v tem smislu in smo tudi usklajeni s Triglavskim narodnim parkom, da vse urejene proge grejo v tretjem območju parka. Neurejene proge, to se pravi tako imenovane smučarske poti, pa se ježejo tudi v drugo območje. Sama Žičence pa tako v tretjem območju. Zato je tudi eden izmed elementov, je tudi ta planina Suha kot planina, ker bo tudi potem, tudi v zimskem času, lažje dostopna. Vsa ta zadeva teče, to se pravi, pri DPN-ju ta zadeva bo. Od Novih Žičencev to pri DPN-ju predvidena ta povezava proti Belveju in pa seveda predvsem Žičence Konjska-Ravanšija. Te dve Žičence, drugače pa zadeva gre za izmeren razvoj. Pa ne bil pod parkirišče? To parkirišče pa v bistvu rešuje trenutno zagato in bo tudi tako podoben urejen, kot je to parkirišče v Planici, ker je tista tako imenovana harfa, ker so vmes gozdni pasovi, vmes pa po ena vrsta parkinga, tako da v tem pobočju zadeva lahko. Ja, kot vidimo v tej predstavitvi gre za razvoj in izboljšavo turistične ponudbe in jaz mislim, da je ta zadeva res samo za podpret, ker jaz mislim, da kar se v Bohinju naredi in da je pač za dobro nas Bohincev pač moramo podpreti, saj vidimo, kaj se dogaja v zadnjem času.
kašen je turistični razvoj, pri nas praktično ga ni, ampak nazaduje in bom pač predlog teh treh sklepov podprla. Hvala. Mencinger. Mislim, da so tle na skicah malo, govorimo, so velike parcele, da so pač različna merila in če gledamo samo površino optično, da je to malo vrljivo. Je pa seveda napredek turizma, tudi vezan na smočišče v Vogu, ker zdaj smočišče Kobla še ni 100%, da bo čist leto zalaufal in je treba tudi v Vogu vlagati, ker je to višje leži in ima manj problemov s snegom. Pa v ta sistem, kot jaz razumem, popravlja obstoječe stanje, razen pobud 16 in 17, pa ne vidim, zakaj pašeta v ta sklop. Gospod Gorin. Ja, rada bi najprej pripomnila, zakaj ste gospod župan po mojem mnenju naredil tak halo, kakor da sem ne vem, kakšen razdirac in proti temu. Jaz sem povedala, da je to v redu. Ne strinjam se sam z nekaterimi stvarmi in se mi zdi nekorektno od vas, da je tak reakcija. Jaz sem glede na to, da smo gradivo prijeli na mizo in da je obsežno, pač sprašujem in ne vem, zakaj ogroženost strani vas. Ne? In si gospod lepo obrazložil, kar mi ni jasen, je povedal in je logično, da tudi ne moramo zdaj le določbe TNP-ja slediti, ker tudi če so tukaj napisane, ne moreš prebrati. Ne? Pomislike imam tukaj, kjer ni objektov. Ne? Je pa vsekakor, da če je vizija not napisana za suho, pač ste jo, ne vem, zdaj je tudi niste obrazložil, torej predvidevam, da je za zadnji Bogu tudi neka vizija, ker na vse zadnje moramo imeti neko vizijo, zakaj to sprejemamo. Ne? Ker pa vsi tudi trdijo turistični delavci, kako je to super, koliko turistične takse poberemo z Vogla, z teh počitniških hiš, bi prosila gospod župan, če lahko do naslednje seje dobimo podatke, koliko je dejansko pobranga, da bomo tudi vedeli, ne? Da smo res dober del naredili, da se bo to dvignilo, mogoče za let spet analizo, koliko, kakšna bo realizacija, kaj bo temu. Pač moramo imeti neke podatke za vsako lokacijo tukaj. Ne? Zanima me pa sam to. Pa se upravičujem, da ne bo spod moja nevednost, zakaj te postaje žičenc niso not. Postaje žičenc so v infrastrukturni objekti. In ne sodijo, ni potrebno. Zdaj, gospa Ogrinova, jaz se skozi čutim ogroženega od vas. Zdaj sicer ne vem, zakaj vam tako delujete. Zdaj, kar se tiče vizije zadnjega Vogla, gospa vizija bo naredila agrarna skupnost, lastnik. Ne občina, ne. To, če bomo mi začeli vizije vsem lastnikom zemljišč delati, bo to imel velik del. No in zato jaz mislim, da jo bojo naredili na agrarni skupnosti. Mi kot politika smo pa dolžni podporo in dati pa podlago. Kar se tiče pa turistične takse, lejte, treba je nekaj ločati. Turistični objekti, ki prenočujejo goste, plačajo turistično takso. Objekti, ki pa ne prenočujejo goste, plačujejo pa pavšalno turistično takso. To pomeni, da če imaš ti objekt na Voglu in ne oddajaš tega objekta, ker gor ni nihče stalno prijavljen, si zavezanec za plačilo pavšalne turistične takse. Lahko vam in vam bomo vam prinesli podatke o temu, koliko je pobrane turistične takse na Voglu, mislim, da za ski hotel vem, mislim, da 7 evrov, tako da je tako, upam pa, ne, zdaj, če se bo ta sklep sprejel, da bo lastnik ski hotela, ki bo potem imel pravno podlago za to, da bo lahko tudi adaptiral hotel, ta hotel popravil. Tako da res, se pa res ne. Napočutam, upam pa, da se tudi vi napočute ogroženega od mene. Gospod Svetak.
Jaz bi še enkrat to rekel, da razumem to željo, da se obstoječim objektom določi to stavno zemljišče, tako da se lahko razvijajo in tukaj podpiram to, kar je na Voglu, da se pa odpre nove, pa ne podpiram za to 16. Pa 17 ne podpiram, podpiram pa vključno, se pravi, te načrte do vključno 15. Ker mislim, da tudi vsi te drugi nekako gre v to smer, razmišljate, da je prav, da se v Voglu dajo možnosti razvoja, da se pa na novo odpira take velike površine, pa res ni prav. In to je z enega razloga, ker območje je, ima določene kapacitete, se pravi, teh prenočitevnih zmogljivosti in potem so lahko velike težave z prebivalci, ki živijo že stalno v območju TNP. Tako da bi predlagal župan, če lahko to predlagamo takole rešiti. A ste vi oblikoval predlog, ampak jaz bom zdaj vse glih nekaj povedal. Na Gorjušah ni res, ne, da se nakvarjajo s turizmom. To je zdaj demant, to moram reči demant. Ali Koprivnik, se oproščam. Ne. In to, ja, se oproščam, no, ampak to ni res. Ne. Pa še nekaj poudarjam. Ne. Tudi, če mi danes tle sprejmemo, ne. Zdaj bom pa nekaj druga povedal. Tisk so v parku, ne. Če bo nekdo hotel graditi objekt večji od 80, ne. Se to pa veste, 60, ne. Ga ne more. Ga ne more. In se omejitve še druge. In tle lepo piše, jaz bom zdaj, vsi ste dobili gradivo, sicer naknadno, so noter neke zaveze. A ne? Prva zaveza je že to, da morajo pri nadaljevanju postopka za pridobitev gradbenega dovoljenja pridobiti mnenja pristojnih nosilcev urejanja prostora, pristojnih za varstveno območje TNP, kjer se nahajajo te posege. Druga stvar, ki ste prej govorili o kanalizaciji, je noter v sklepah, ki jih bomo predlagali navedeno, oziroma kaj imate gradivo, ob rekonstrukciji ali novih gradnje objektov je potrebno zagotoviti priključitev na javno kanalizacijsko omrežje ali tam, kjer to ni možno, lokalno biološko čistilno napravo. In s tem sem mislim, da tudi odgovoril. No. Zdaj, vi ste dal predlog, če sem jaz zdaj razumel. Predlagate? Da se 16 čak. 16, a lahko prosim? 16, po redu. Doj naprej. Doris. Ja, jaz sem zdaj v bistvu dobila, pa ne dobila odgovor. Mene je tudi sam zanimalo v bistvu, kako pobuda 16 in 17 pašeta v ta sklop. No, mislim, pač tam to. Ja, ne, zato povsod gre za adaptat, za obstoječe objekte, tukaj pa če ne. Ne gre, samo za to. Pa 5 metrov manj, a ne. Ja, ne, se sam tok. Ne, gospod Turh. Hvala lepa. Glejte, na začetku današnje seje sem bil, moram reči, vesel. Sprejeli smo odlok, kjer smo omogočili prebivalcu Bohinja, podjetniku, da se lahko razvija z enodoločenim postopkom, da bo lahko razvijal svoje podjetje naprej in se širil. Ko sem dobil to gradivo, sem prebral Agrarna skupnost Bohinjska Bistrca, Smučišče Vogel, Agrarna skupnost Savica, Gozdarsko-kmetijska zadruga Srednja vas in pa individualni pobudniki, ki hočejo, ki želijo razvoj Bohinja. Nas, Bohinjce in pa tudi občinske svetnike, nas je polna usta, kako je v Bohinju slabo, kako je slabo organizirano glede turizma in tudi, če pogledamo hotele, na najbolj elitnih mestih so hoteli danes zaprti. Ski hotel Vogel, hotel Zlatorog, pod Voglo. Mi, občinski svetniki in svetnice, smo tukaj samo zato, da pomagamo razvoju Bohinja in da pomagamo ljudem, da se v tem kraju lahko razvijajo.
In pridobitev tega pogoja oziroma tega, da, je, da neko zemljišče postane zazidljivo, to je prvi pogoj, ki pomeni šele to, da lahko lastnik, investitor začne postopek naprej. In nič drugega. Ta prvi pogoj se mu lahko ubije, če ne bo izpolnjeval ostalih zahtev, ki jih kraj tudi zahteva. Jaz bom vesel, če bo s temo sklepom rešena tudi kakšna črna gradnja, ki je problem v Bohinji. Prosim. Poglejte, pri sprejemu zakona o Triglavskem narodnem parku je bil ta, v zakonu piše, da mora biti državni prostorski načrt sprejet leto pa pol po začetku veljavnega. In to je tudi ena osnova, da se začne državni prostorski načrt izvajati. Žičen zavogo, smočišča, zaposleni Bohinci, razvoj turizma, ja, ljudje božje, samo zato smo tukaj, da pomagamo. In moram reči, da bom z veseljem podprl vse tri predloge, ki so danes dane, to pa še ni rečeno, da se bo na teh prostorih začelo kaj delati. Vsak investitor si bo mogel pridobiti zahteve, ki jih prostor zahteva. Hvala. Hvala lepa, s tem smo izčrpali razpravo. In mogoče še zdaj me gospod Urh nekaj spomnil, ena novica, ki pa dobra za črnograditeljne. Minister Židan, minister za okolje in prostor, je dal pobudo ministru za infrastrukturo, da odpravi uredbo o sanacijskem pupu za Triglavski narodni park. Kar pomeni, če se bo seveda minister, upam pa bo, glede na to, da moj minister dal pobudo, da bo to uredbo odpravili, da smo tiste 40 in nekaj let stare objekte rešili. Tudi s pomočjo tega občinskega sveta, ki je sprejel sklep, da predlagamo vladi, da to odpravi. To sem sam ne glede, ker me je gospod Urh za to spomnil. Jaz ti bi zapravljeno pozoril, da bodo mogli pa spremeniti zakon o Triglavskem narodnem parku. To ni, prosim, to ni naš problem, jaz sem sam to informacijo dal mi grede. Prosim, da odločate. Moram upoštevati proceduro, gospod Svetak je predlagal en sklep, prosim, da ga kar poveste. Moj predlog je ta, da podpremo vse naštite. Vi predlog oblikujte. Ja, predlog je, da tako kot je predlagan, da se spreme ti po točkah vse, počeno ena do sedem, ampak da se spreme ena do, to se pravi, da se spreme ena do 17, razen točke 16. A, ste razumeli? Ja. Ena do 15. Do 15, razen točke 16, ja. Ker ste razložili, da 17 je tudi domačin. Prosim, ukvarja se s turizmom. Čakaj. Prosim. A lahko... Dosti razprava je bila. Prosim, da o predlogu gospoda Cvetka odločate. Kdo je za? A kdo proti? Ni sprejet. Prehajamo na odločanje o predlogu sklepov. Občinski svet občine Bohinj sprejema predloge sklepov o manjši širitvi območij ustavnih zemljišč, kot je v prilogah od 1 do 17. Kdo je za ta predlog? Proti? Investitor naj pred nadaljevanjem postopka za pridobitev gradbenega dovoljenja pridobi mnenje pristojnih nosilcev urejanja prostora, pristojnih za varstveno območje TNP, kjer se nahaja predvideni obsegi. Kdo je za? Ugotavljam, da je sprejet. Ob rekonstrukciji ali novogradnji objektov je potrebno zagotoviti priključitev na javno kanalizacijsko mrežje ali tam, kjer to ni možno lokalno biološko čistilno napravo. Kdo je za? Proti, ugotavljam, da so sklepi sprejeti. Hvala, gospod Golčman, za vašo razlago. Prehajamo k točki 5, soglasje s sklenitvi poravnave v zadevi IPG
349/2012. Prosil bi gospoda direktorja, če podal obrazložitev. Ne vem, če ga rabimo. Prosim, a lahko malo mira? Prosim. Še enkrat dobro večer. Leta 2002 komunala Radolca se uspeva vknjižiti na nepremičnine, kjer stoji žilski obrak ta trenutek, in sicer na podlagi tega, ker je pač imela pravico uporabe. Mi smo za to komunalo, kasneje oziroma v tej komunali je ta trenutek žilski obrat, nas je pa že komunala Radolca tožila za do leta 2009 za plačilo uporabnine, tisto tožbo je tudi dobila. S 1.1.2012 pa smo sklenili najemno pogodbo. Ostal je ta prazen prostor med aprilom 2009 pa do konca 2010, kjer zaenkrat zadeva še ni rešena in nas je komunala ponovno tožila za plačilo uporabnine. Bila je opravljena, oziroma najprej smo se medirali v postopku medijacije do nismo prišli do nobenega sklepa, zato ker, oziroma se pač nismo mogli sporazumeti, ker je bila mesečna najemnina zelo visoka, ker smo mi uporekali. Tako nas je komunala za to omenjeno obdobje tožila in pred samim sodiščem smo imeli že prvo obravnavo, je pa sodnik tudi zahteval, da se poskušamo poravnati za ta znesek, se pravi 46 tisoč evrov plus obresti. Skupaj z odvetnikom so pač predlagali, da se poravnamo za glavnico plus polovico obresti in da vsak nosi svoje stroške odvetniških storitev. To je bilo v bistvu kar zahteva sodnika, ker nam je tudi narekoval pogoje, se pravi plačila, tako da tukaj niso prav kaj veliko moglo narediti z odvetnikom, ker je nažalost tista tožba oziroma tista sodba iz leta 2009, mislim, da je kar prejudiciral vse zadevo in bo težko karkoli doseči. Tako smo mi sklenili tudi v okviru pač poravnave, no pogojno poravnavo, se pravi, da na tem občinskem sklepu svetu sklepamo o tej poravnavi, če bo občinski svet to potrdil, bomo pač potrdili to poravnavo, v nasprotnem primeru bomo mogli pa preklicati, kar pomeni nadaljevanje sodbe oziroma pač nadaljevanje obravnav in pač bo o zadevi odločilo sodišče. Hvala lepa. Pred razpravo prosim stališče za Komisijo za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost, gospodarstvo in infrastrukturo. Komisija je bo razpravo sprejela sklep. Komisija za urejanje prostora, varstvo okolja, komunalno dejavnost, občinskemu svetu občin Bohinj predlaga, da sprejme sklep, da soglaša sklenitev sodne poravnave s sebino. Tožena stranka občina Bohinj, Triglavska cesta 35, Bohinjska Bistrica je dolžna plačati tožeči stranki komunala Radovljica, javno podjetje za komunalno dejavnost d.o.o. Ljubljanska cesta 27, Radovljica, znesek 46.451,53 evra na račun. Znesek bo plačovan v sedmih zaporednih enakih mesečnih obrokih po 6.635,93 evra. V primeru zamude katerega koli obroka zakonskimi zamudnimi obresmi od dneva njegove zamude. Prvi obrok zapade v plačilo dne 30.6.2013, vsak nadaljni obrok pa vsakega 30. dnev v naslednjem mesecu. Zadnji obrok tako zapade v plačilo 30.12.2013. Če bo občina Bohinj, Triglavska cesta 35, Bohinjska Bistrica zamudila s plačili dveh zaporednih obrokov,
nima več možnosti obročnega odplačevanja, ampak zapade v plačilo celotna, še ne zapadla obveznost plačila po tej sodni poravnavi skupaj z zakonskimi zamudnimi obrestmi. Pod tri, s podpisom te sodne poravnave nimate iz tega spora stranki ena proti drugi nobenih drugih terjatev in zahtevkov. Štiri, tožena stranka si pridružuje pravico priklicati to sodno poravnavo najkasneje do 26.4.2014. Pod pet, vsaka stranka nosi svoje pravdne stroške. Rezultat ga svoje na 7 za, 1 proti. Hvala, odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Turk, gospod Smetak. Samo kratek bom. Gospod. Hitro, jaz sem že zadnjič rekel na zadnji seji, da so se nad Bohinj zgrnili črni oblaki. Hitro plačajte, da ne bo še več. Samo to. Hvala, gospod Cvetak. Torej, jaz sem bil zraven, ko se je delala delitvena bilanca premoženja občine. In za ta objekt je bilo popolnoma jasno, da pripada polegi novi občini Bohinj. In verjamem, da je takrat bila skupna komunala, ampak lastništvo tega pa po moje ni bilo nikoli od Radovljice. Tako da verjamem to, kar gospod Turh rekel, da zdaj ni druge variante in je najboljše s tako poravnavo zadevo rešiti. Drugač pa to ni pravično, ker je bilo popolnoma jasno, da šole, komunalni objekti in drugi objekti pripadajo občini po legi. To pomeni, kjer objekt leži. Verjamem pa potem vsej peli, ki sem jo prebral v zvezi s kakšne tožbe so to bile in kako dolgo je to trajalo, da je verjetno še najbolj elegantna, dokončna rešitev taka, da se te težave rešimo s prijetjem. Kljub temu, da sem prepričan, da to ni bilo prav. Jaz se strinjam s tabo, Joža, seveda ni bilo prav. Mi smo takrat podpisali sklep o sporazumni razdelitvi premoženja po legi. Dejstvo je, da je imela to komunala Radovljica v upravljanju in da so se upisali. Mi smo seveda to spodbijali, smo se pritožili, žal na sodišče nismo uspeli. Sodišče je pač razsodilo, kot je razsodilo. In se pravi, ta borba za ta objekt je res nepravična, najmanj kar je nepravična. Jaz se bom vseglih še probal pogajati z županom, ker mislim, da je to, kar ste rekel, bilo res. Določenega leta se je pač zaradi takih razmer, ki so bile, preneslo premoženje komunale Bohinj na komunalo Radovljica, ampak tukaj na sodišču pač s temi argumenti nismo uspeli. Gospa Ogrinova. Ja, torej imamo leto nepravičnih tožb, pa kaj, kakor je bilo včasih Kebrovo leto. Ampak jaz sem tale gradil vse malo pogledala in nekako je bilo leta, torej ob delitveni bilanci, v glavnem je bilo 2004, je občina Bohinj sklenila kupoprodajno pogodbo, s katero se je zavezala, da se, mislim, da 45 oziroma z vsemi skup plača okrog 60 milijonov tolarjev. A ne? Jaz nekako sem vse to razbrala, če bi takrat plačali, bila zadeva zaključena. In če mene spomin ne vara, smo ene dve leti, tri lete nazaj že neko odškodnino v znesku 140 tisoč evrov plačvali. Ali 100, ne, okrog 100, ne vem, smo plačvali. Zdaj je tukaj spet 40 tisoč evrov, da plačamo za to sodno poravnavo. Dobar, če plačamo to, odkje bomo vzeli, kje je v proračunu, odkje bo šlo in kako je naprej. A je zdaj potem stvar zaključena? Je to naše? Ali je še ničesar ni rešeno? Najemnina. Torej še naprej najemnino plačujemo. Zakaj se
Ne vem, če bi takrat, koliko da je bilo, ne, 2-3 leta nazaj smo plačali 140 tisoč, bi lahko že, ne vem, se ta denar bi že bilo naš. Ja. To sprašujem, kakšna vizija je zdaj s temu, a bomo vsake tok cajta malo plačevali, kaj? Vsak mesec. Vsake tok cajta ne bomo plačevali, bomo pa plačevali seveda najemnino, kar piše po pogodbi, a ne? Zdaj omenjali ste 2-4, ne vem, kaj je bilo 2-4. Težko. Ja, ampak jaz za 2-4 ne vem, kaj je bilo, ker mene na funkciji 2-4 ni bilo. Tako da vam na to težko odgovorim. Ja, sej imate prav, ne, ampak na to ne moram odgovoriti. Kar se tiče plačevanja, imeli smo delitveno bilanco, lejte, iz te delitve je išla, hvala Bogu, občina Bled bistveno boljš kot pa občina Bohinj. Oni so celo dobili plačano ene stvari. Mi smo žal ostali brez objekta, prej sem povedal, da smo sodno skušali, ker smo trdili do konca in jaz osebno mislim še danes, da je objekt bohinjski in da je bil narejen z bohinjskimi rokami. To bi najbolj lahko potrdil gospod Langos, ki je bil vodja obrata režizga, se tega spomne, ampak žal, še enkrat poudarjam, na sodišču ne uspeš. Ne. Je res, črni oblaki so prišli nad Bohan. Jaz sem prepričan, da to sploh še ni ta zadnja stvar. Ne. Je pa res nekaj, ne. Jaz nisem pisal zakonov. Ja, vse vam jaz lahko kar povem, gospa Ogrinova, lejte, samo za primer, zdaj se je vrljeno neko premoženje na področju Bohinjskega jezera, že prej sem omenjal, in oziroma zavezanec upravičenc po zakonu lahko zahteva odškodnino. Vrača se še premoženje v Ukancu, tam, ko preteče slab Savica ven. Ja, to povem, zato, ker tam bo lahko odškodnina, če bo upravičenc to dobil nazaj, bistveno večje, kot smo jih pa mi do zdaj plačevali. Tako da na to jaz težko vplivam. Vi ste seveda rekli, zakon je zakon, tako ste takrat rekli, jaz se z vami strinjam, zakon je zakon, tako da meni je tudi škoda tega denarja. Jaz bi veliko raje videl, če bi ga dalo kakšno kanalizacijo ali pa v cesto. Ampak je pa tako, ne? Če naplačaš, to sem pa doživel, če naplačaš, ti pa blokirajo tekoč račun. Tako pa če, a ne? Recimo tistem, ja, gospa Ogrinova, vi ste dolgovezli, vem pa še jaz malo proti koncu. Sem sicer mislil, da v kraj seja. Tako da to je to. Zdaj imate še možnost drugi krok prijave. Gospod Zorko, gospod Zalokar, gospod Sodja, gospod Zorko. Zdaj bom pa res kratek. Dvignil bom za, da plačamo to, ampak moram vam pa povedati, da sem to že vedel od začetka, v ta prvem sestavu občine Bohinj in sem bil eden pobudnikov, da bi šla, da se pravi, komunala tudi v Bohinjkoj za ta prvem vlakam. In je, kot vidim, da je dobesedno tudi takrat politika bila narobe naravnana in če zdaj plačujemo to, ona, tisto, plačujemo zaradi tega, ker so nekateri takrat narobe razmišljali. To je v temu bilo. Vem pa, da je bil verjetno takrat gospod Langos pod v precepu, kjer je bil takrat direktor komunale, ne, ona, Radolca, in da je to tam tako ustalo. Ampak dober je. Zdaj nimamo nič za jokat več, dejmo jim, pa zahvalimo se komunali Radolca za dobro sodelovanje. Gospod Zalokar. Jaz bom pa povedal, sem že prej nekaj omenil, ampak takole, mi smo zdaj dolžne 350 tisoč evrov bajateljih odškodnin. Zdaj zanima me res, odkot bo ta denar prišel, tega denarja ne bo. Zdaj se se začuti, v bistvu tiste poti, tiste zadeve bodo manje se naredile, občutili smo Bohinjce sami. Obenem, če bile pa v drugi točki, kar sem že takrat predlagal za četrto točko, bi pa že dobil verjetno to odškodnino not, ampak mi se raj na temo odpodujemo, pa iz svojega žepa plačujemo odškodnine. Hvala. Dobro.
Dobro, zdaj jaz, vi sprašujete, na to sem dolžen odgovoriti, od kje imamo to dobil. Mi dejansko pripravljamo rebalans, od kje imamo to dobil. Ne? Če imaš ti zakonsko razsodbo, na osnovi katere moraš to plačati, ja, se sem prej povedal, dobil bomo pač v rebalansu in bomo zmanjšali odhodke za muzej Tomaža Goca, recimo. Ja pa ne pokasira. Prosim. Tako da ne vem, a ne, to boste imeli, plače bomo zmanjšali takrat, ker bo zmanjšal Gorenjski muzej, ker ste v isti kvoti. Tako da prosim, gospod Sodja še razpravlja, prosim. Jaz bom pa res kratek, bolj kot je bil Pazorko, ki je rekel, da bo. Jaz sem tudi zato, ker moramo tole plačati, moramo plačati, ker ni druga izhoda. Za naprej pa petkrat pomislimo, kaj ima naredili, ker jaz mislim, da je bolj, da se res zahvalimo in da naredimo po svoje. Ja, prav. Zdaj nisem razumel, kaj je to po svoje, ampak dobro. V redu. S tem smo zaključili razpravo, predlagam, da sprejmete naslednje sklepe. Občinski svet občine Bohinj sprejme sklep, da soglaša s sklenitvijo sodne poravnave s vsebino. Tožena stranka občine Bohinj, Triglavska 35, Bohinjska Bistrica je dolžna plačati toženi stranki komunalna Radovljica javno podjetje za komunalno dejavnost Ljubljanska 27 Radovljica znesek 46.451,53 evra na račun toliko in toliko. Znesek bo plačen v sedmih zaporednih enakih mesečnih obrokih po 6.635,93 evra. V primeru zamude katerega koli obroka z zakonskimi zamudnimi obresti od dneva njegove zamude. Prvi obrok zapade v plačilo 30.6.2013, vsak nadaljni obrok pa vsakega 30. v naslednjem mesecu. Zadnji obrok tako zapade za plačilo 30.12.2013. Če bo občina Bohinj, Triglavska 35, Bohinjska Bistrica zamudila s plačili dveh zaporednih obrokov, nima več možnosti odbročnega odplačevanja, ampak zapade v plačilo cenotno še ne zapadlo obveznost plačila po sodni poravnavi skupaj z zakonskimi zamudnimi obresti. S podpisom te sodne poravnave nimate iz tega spora stranke ena proti drugi in obenih drugih terjatev in zahtevkov. Tožena stranka si pridržuje pravico preklicati to sodno poravnavo najkasneje do 26.4.2013. Vsaka stranka nosi svoje pravne stroške. Kdo je za ta predlog? Čakajte, aj kdo proti? Ne znamo pa štev, zato. S tem smo izčrpali točke, vprašanja, pobude, informacije ni nič prišlo, edine je nas. Zdaj bi lahko na sramo pa breku napisati, ampak prosim, dejte. Zato, ker sem ogrožen. Še eno, samo nekaj, glejte, če lahko samo eno vprašanje. Kaj z drselišem? Tam tako nesrečno stoji in se razpada. Tam nasprot Ažmana, mislim, da smo ga en čas imeli v najemu za drage denarje, zdaj smo ga odkupili. In čas, da gre. In čas, ne vem, kaj boste naredili. Zdaj pa že res trava rase. No? Ni časa več zadrsati. Kako ga vte, kam ga vte pospravili? A bomo drug let mogli noga že kupiti? Gospa Ogrinova, zdaj ne vem, kdaj ste zadnjikrat bili tam. Vem, da ste polno zaposleni, pa da se malo gibate po Bistrc. No, če bili danes, so že pobrali stranske stene. Morate pa nekaj vedeti, ne? Drsališe se more odtajati in je nemogoče, da se pobere, dokar ni odtajano. In zato so se stranske odprle, zdaj izgleda bistveno boljš in prva možnost, ko bo se bo pospravil. Morate vedeti, da to je bil let, ker je bil let tok debel in da je bil skos v šotoru, da ni bilo sonca in zdaj se je to odprlo in jaz zagotavljam, da se bo v najkrajšem možnem času pospravil. Gospod Dori, še vi. Imam še eno predlog statutarno-pravne komisije in sicer člani statutarno-pravne komisije so podali predlog, da občinska uprava pristopi k pripravi sprememb in dopolnitev odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča, s katerimi bi se cena nadomestila za nezazidana stavbna zemljišča izenačila ali zmanjšala s ceno nadomestila za zazidana stavbna zemljišča. Hvala.
V redu, ne bomo o tem razpravljali, to pobudo bomo akceptirali, pa se bomo... ja, mislim, da imamo. Tako, s tem smo zaključili, preden greste, vam pa seveda, glede na to, da so prazniki, pa če zmeram poudarjamo, da in je prav, da se poudarja cerkvene praznike se voš, vam pa jaz čestitam za 27. april, dan boja za okupatorjo in pa tudi 1. maj, kakorkoli delavski praznik, čeprav so danes delavci v sila težkem položaju. Hvala lepa za vašo konstruktivnost. S tem zaključujem 24. redno sejo. Še nekaj župan.